Slovenska garda in osamosvojitev Slovenije. Svojemu narodu ob 25. obletnici vojne za Slovenijo in 145. obletnici prepovedi slovenskih narodnih taborov v podporo zedinjeni Sloveniji. Vzroke za krvavo vojno v nekdanji Jugoslaviji moramo iskati v njeni preteklosti. V večnacionalni sestavi, v različnih kulturah in tudi v različnih veroizpovedih. Vse našteto so bili vzroki za njen neizogiben razpad. Svoj propad je imel ta prostozidarski eksperiment celo programiran v svojem grbu. Ogenj šestih plamenic je vžgal zrelo žitno klasje, ki jih je obdajalo. Ključnega pomena pa je nedvomno bila dolgoletna ideološka komunistična enopartijska indoktrinacija. Ko je konec 90-ih let prišlo do vodene demokratizacije in do nastanka novih političnih strank, se najbolj ortodoksne sile komunistične kontinuitete s tem nikakor niso hotele sprijazniti. Ako rukovodstvo Republike Slovenije ne ispuni postavljene zahteve, čija je suština u obezbeđivanju bezuslovnog prekida vatre i stvaranju normalnih uslova za život i rad armije, štab rukovne komande naredit će preduzimanje mera u skladu sa situacijom u zemlji, uključujući maksimalno podizanje borbene gotovosti Jugoslovenske narodne armije, potrebne mobilizacijske radnje i odlučne vojne mere. Pojavile so se še večje težnje po unitarizmu in centralizmu, oziroma celo po oblikovanju novega, umetno ustvarjenega srbo-hrvaško govorečega jugoslovanskega naroda. V Sloveniji je poskus načrtnega uvajanja takšnega jugoslovanskega multikulturalizma povzročil veliko nezadovoljstvo in posledično okrepil težnje po osamosvojitvi. Jugoslovanska gospodarska in dolžniška kriza sta obstoječe nezadovoljstvo še povečali, saj so morale razvite republike, zlasti Slovenija, plačevati tudi dolgove nerazvitega juga. Po drugi strani so gospodarsko nerazvite republike najbogatejšo Slovenijo obtoževale, da jih izkorišča, češ da pri njih nabavlja poceni surovine, prodaja pa jim drage izdelke. V obdobju med leti 1961 in 1991, v zadnjih 30 letih obstoja Socialistične federativne republike Jugoslavije torej, je ta imela najvišjo povprečno stopnjo inflacije na svetu. V povprečju okrog 75% na letni ravni. Po osamosvojitvi Slovenije in zatem še Hrvaške je bila leta 1993 hiperinflacija v Zvezdni republiki Jugoslaviji kar tretja najvišja vseh časov. Višjo hiperinflacijo od Jugoslavije sta imela samo še Zimbabve leta 2010 in Madžarska leta 1946. Jugoslovanska hiperinflacija je bila celo višja od hiperinflacije v Nemčiji v obdobju velike gospodarske krize, tako imenovane velike depresije, leta 1923, ki je posledično na oblast pripeljala nacističnega zločinca Adolfa Hitlerja. Gospodarsko-razvojne ter kulturne razlike, gospodarsko-dolžniška kriza in hiperinflacija, pomankanje osnovnih dobrin, kot so bencin, hrana, olje, kava, sladkor, pralni prašek in drugih potrebščin, ter vse večje nacionalne napetosti, na primer kosovska kriza, pa tudi vse močnejše težnje po oblikovanju Velike Srbije, ki so bile povezane z usponom Slobodana Miloševića, so povzročile, da je začela Jugoslavija pokati po šivu. V Sloveniji je na prvih več strankarskih volitvah 8. malega travna 1990 zmagala koalicija Demos, ki je sprva zagovarjala konfederativno urejeno Jugoslavijo, katere del bi bila tudi Republika Slovenija. Toda dogajanja v republikah tedanje SFRJ so potekale izjemno hitro in vse bolje kazalo na to, da dogovor različnih strani ne bo mogoč. Dne 25. malega srpna 1990 je bil v Kninu na Hrvaškem sklican srpski sabor, ki je v navzočnosti 120 tisoč Srbov sprejel deklaracijo o suverenosti in avtonomiji srpskega naroda. Do referenduma naj bi prišlo med 19. velikim srpanom in drugim kimovcem leta 1990. Namesto tega pa je 17. velikega srpna 1990 prišlo do tako imenovane balvanske revolucije oziroma do oborožene ustaje Srbov v okolici Knina. Vsakršen politični dogovor med narodi Jugoslavije je s tem postal nemogoč. Demosova vlada je na svoji 36. seji 18. listopada 1990 sprejela stališče, da je plebiscit o samostojnosti Slovenije nujen in da je za njegovo izvedbo potrebno soglasje vseh političnih strank.
6. grudna 1990 je Skupščina Republike Slovenije sprejela zakon o plebiscitu o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. Za uspeh plebiscita se je morala v vprašanju pozitivno opredeliti več kot polovica vseh volilnih upravičencev. Plebiscit o samostojnosti Slovenije je potekal 23. grudna 1990, na njem pa so slovenski volivci odločali o vprašanju, ali naj Republika Slovenija postane samostojna in neodvisna država. Kar 95% udeležencev oziroma 88,5% vseh volivcev se je odločilo za samostojno in neodvisno Slovenijo. Rezultati so bili razglašeni 26. grudna 1990. Vzporedno z odločitvijo Demosove vlade o nujnosti plebiscita o samostojnosti Slovenije je na zvezni ravni nastala tudi nova politična stranka – Zveza komunistov, Gibanje za Jugoslavijo. Ustanovljena je bila 19. listopada 1990 z reorganizacijo članov Zveze komunistov Jugoslavije v Jugoslovanski ljudski armadi. S to potezo je poskusila JLA tudi legalno vstopiti v državno politiko Socialistične federativne republike Jugoslavije. Vse to je nakazovalo, da do osamosvojitve nikakor ne bo prišlo po mirni poti. V Mariboru in na širšem področju Štajerske se je tedaj pričela samoinicijativno organizirati skupina mladih narodnozavednih Slovencev, ki se je dobro zavedala, da bo za uresničitev plebiscitarne volje slovenskega naroda potrebna oborožena obramba. Potem, ko je Jugoslovanska ljudska armada pričela z razoroževanjem teritorialne obrambe, smo nekako dokončno razumeli in spoznali, da bo slovenska osamosvojitev nujno potrebna z oboroženim bojem. In seveda smo se potem začeli na to nekako tudi pripravljati. Proti koncu leta 1990 se nas je zbrala skupina pripadnikov ilegalne organizacije Fronta za samostojno Slovenijo in zraven je bilo še nekaj takšnih, ki niso bili naši člani. In smo se dogovorili, da bomo ustanovili nekako paravojaško, polvojaško in obveščevalno društvo z imenom Slovenska garda. To smo takrat naredili in začeli se organizirati, zbirati ljudi. Potem smo pa dejansko formalni zbor ustanovitveni imeli šele leta 1991 in sicer 27. marca. To je potekalo v Domu Jugoslovanske ljudske armade takrat, tako se je imenoval, danes je to Slovenski narodni dom. Seveda je bil Slovenski narodni dom tudi predtem, ampak leta 1991 je v njem dejansko prevladoval srbski jezik, tam so se zbirali oficiri Jugoslovanske vojske. Mi smo to naredili, bom rekel, nekako na simboličen način, kajti vedeli smo, da je v tej isti stavbi leta 1918 imel sedež slovenski general Majster. Od tam je vodil vse operacije za osamosvojitev Maribora izpod nemške oblasti in zato smo mi v tej isti stavbi leta 1991 naredili ta formalni ustanovni zbor. Spomnim se, da istega dne pod nami, mislim, da je to bila ena nastropje niže, so imeli tudi nekakšen zbor pripadniki Zveze komunistov Jugoslavije, Gibanje za Jugoslavijo, mislim, da so se tako imenovali. In to je velika dvorana v tem narodnem domu je bila polna. Večinoma so bili to ravno oficiri Jugoslovanske vojske, pa precej neslovenskih prebivalcev iz mesta Maribor. Seveda so pa bili navzoči tudi nekateri Slovenci, ki so bili prvojugoslovansko usmerjeni. Jaz sem se takrat za črno baretko na glavi z zlatim lipovim listom sprehodil med temi udeleženci njihovega zbora in nekako jih tudi malo sprovociral. So pa nekaj, bom rekel, precej grdo gledali, ampak ni prišel do nekega večjega incidenta. V začetku leta 1991 so se pripadniki Slovenske garde povezali z Varnostno obveščevalno službo teritorialne obrambe oziroma s takratnim republiškim sekretarijatom za ljudsko obrambo Republike Slovenije, z njegovim predstavnikom Ivanom Borštnerjem, znanim iz procesa proti četverici.
Borštner je bil organizator varnostno-obveščevalne službe TO. Pripadniki Slovenske garde pa so delovali po njegovih navodilih na področju Maribora, Ptuja in Slovenske Bistrice. Njihovo geslo je bilo Hervardi in je pomenilo udarno stražo. Pripadniki Slovenske garde so si naredili lastne maskirne uniforme. Blago zanje so kupili v mariborski tekstilni tovarni, uniforme pa jim je nato sešil mariborski obrtnik na Teznem. Na levi rokav uniforme so prišili svoj znak, črnega panterja v grbu in nad njim napis Slovenska garda. Leta 1991 so nadzirali vojašnice, premike enot JLA, še posebej pa so spremljali delovanje vojaške kontraobveščevalne službe JLA na Štajerskem. Nekajkrat so tudi opravljali naloge za zaščito ter kurirske naloge. Iz tako imenovanih oficirskih blokov v mariborskem naselju Nova Vas so slovenske častnike, ki so še bili v JLA, a so že sodelovali s teritorijalno obrambo, vozili na sestanke k Ivanu Borštnerju. Po njegovem naročilu je prišlo tudi do sodelovanja 4 pripadnikov Slovenske garde v primeru Pekre 23. velikega travna 1991, ki jih v slovenskih medijih še danes običajno imenujejo le gobarji. Pripadniki Slovenske garde smo imeli stik z uslužbenci teritorijalne obrambe oziroma z obveščevalno službo TO in pa takratnim republiškim sekretarijatom za obrambo preko gesla Hervardi. To geslo nam je dal Ivan Borštner, ki nam je tudi razložil, da gre za starodavno besedo oziroma starodavno vojsko karantanskih Slovencev. Sama beseda Hervardi pa bi naj pomenila oziroma pomeni udarno stražo. 23. in 24. maja sem bil v manj kot 24 urah kar 3-krat v učnem centru v Pekrah. Najprej zjutraj v vlogi gobarja, to je bilo nekje okrog 7 do pol 8, potem kot delegat v delegaciji takratne skupščine občine Maribor, kjer sem tudi potem govoril tem prvim vojakom slovenske vojske, ki so se urili v tem učnem centru, in pa potem še naslednji dan ob 24. maja ob 3:30 uri zjutraj, kjer sem bil ravno tako v skupini Hervardov, katerih naloga je bila, da evakuiramo častnika teritorijalne obrambe Francija Pulka, ki ga je hotela zajeti kontraobveščevalna služba Jugoslovanske ljudske armade. V maju, ko so se zgodili pekarski dogodki, sem v tistem času bil jaz predsednik Denosa v Mariboru in predsednik družbeno-političnega zbora, istočasno pa član predsedstva mestne občine Maribor. In so me poklicali iz predsedstva, da je se pač zgodil incident v Pekrah, naj takoj pridem na občino. No? In ko pridem na občino, so drugi že sestankovali in smo se pač pogovarjali, kaj storiti v tej situaciji, ne? Ker pristojnosti v takih primerih je imela policija in teritorijalna obramba takratnem času. Ne? No in ker pač ni bilo druge možnosti, sem jaz se odločil, da grem v Pekre, v center, pomagati našim teritorijalcem, če drugače ne vsaj moralno, ne se svojo prisotnostjo. No in na to pobudo so se pol odzvali še Rudi Muge, Andrej Verlič in pa dr. Čuš, ki so bili tudi predstavniki in člani izvršnega sveta občine Maribor takrat in smo šli skupaj v center, v Pekre. Sveto, ko prijemo pod hrib, kjer je ta center stoji, je že bilo kar precej ljudi tam, so protestirali, kar nas je seveda zelo veselilo, ker smo videli, da so tudi drugi za to, da se vojska ne sme mešavati, niti intervenirati v Mariboru, sploh pa ne proti naši tadani vojski, ki je bila v nastajanju. To je pa bil tudi svega Andrej Šiško, takrat že zelo udaren fant z vsemi znaki slovenstva in sem ga pač povabil, da gre z nami gor, svega je bil takoj pripravljen in smo šli gor. In seveda najprej nas niso pustili gor, ker center je bil obkoljen iz strani jugoslovanske vojske, ampak tam smo se pogajali in smo le dosegli, da so nas pustili v center. No, v centru
Smo pa potem videli, da je bilo dobro, da smo prišli kot civili, ker je to zelo vplivalo na takratno jugoslovansko vojsko, kar je pozneje bilo nekako vidno po teh dogodkih. Niso napadli centra, ker so prvi zahtevali, da se vsi civili omaknemo. No in sve, mi se nismo hoteli omakniti, ker zanimivo je tudi to, da nas ni bilo strah, ker smo bili prepričani, da imamo prav in da našo idejo, našo željo za svobodno Slovenijo in neodvisno Slovenijo smo bili pripravljeni dati vse in tako smo do 3 zjutraj gori skupaj s teritorialci čakali, seveda vmes je bilo večkrat napeto, ker se je vojska, ki je obkolila ta center, že pripravljala na napad, ampak pozneje po noči se je zgodil še en incident na občini Maribor, ko so ograbili poveljnika teritorialne obrambe za severovzhodno Slovenijo, gospoda Vladimirja Miloševiča. In tisto zgleda, da je bil nek preobrat, da je vojska vsaj nek dosežek dosegla, so potem se omaknili tudi od pekarskega centra. S tem smo v bistvu nekako zelo vplivali na dogodke v pekrah, ker kasneje se je izkazalo, da bi vojska, če ne bi bilo tam predstavnikov civilnih oblasti, pa civilov, tudi dva novinarja sta bila, Majda Štruc in Breda Čepe, bi napadli center. Tako pa se je vse skupaj na koncu koncev srečno končalo, čeprav z eno žrtvijo, ki se je pa zgodila v mesto pred kasarno, takratno kasarno Vojvode Mišiča, je upadl pač prvi slovenski aktivist in to je bil Šimčik. No, bi pa rad povedal to, da zelo pa smo bili presenečeni pa zadovoljni, ker so Mariborčani in Mariborčanke množično demonstrirali naslednji dan, že tisti dan pa naslednji dan in branile naše teritorialce, predvsem pa nabornike, ki so takrat prišli v pekre, da bi postali prvi slovenski vojaki. Ob tej priložnosti bi pa še upozoril na en dogodek, ki se je zgodil pa eno leto prej in pri tem je tudi sodeloval Andrej Šiško. Namreč v Ljubljani so prepovedali vzhod Srbov, ki so pač hoteli imeti velikanski zbor. Takrat smo rekli za bolj van revolucijo, se pravi, da bi so bili pač proti slovenski osamosvojitvi. Tam je policija to preprečila, v Mariboru pa se je ta shod zgodil s tem, da niso prišli Srbi iz Srbije, ampak so kar ti naši Srbi demonstrirali. No in tukaj je tudi bila velika reakcija Mariborčanov in Mariborčank in so protestirali proti temu, se zbrali v velikem številu in hoteli preprečiti ta srbski shod. Celo tako daleč je bilo, da je morala policija intervenirati in je te ljudi ostavila v Vošnjakovi ulici. No in zdaj drugi, jaz bi pravzaprav pripisal vsem zasluge, ne sam posameznikom za vse te dogodke, tudi za poznejšo uspešno osamosvojitev Slovenije, ker takrat se je že videlo, se pravi leto dni pred pekarskimi dogodki, da so Mariborčani in Mariborčanke apsolutno za samostojno Slovenijo pripravljeni se tudi žrtvovati. In na ta dogodek pa moram reči, da še mogoče sem tudi sam malo kriv, sem tudi sam malo premalo pozornosti dajal temu in pomembnosti in mislim, da je končno čas, da bi tudi ta dogodek enkrat obelodanili, s tem, da želim tudi s tem povedati, da je Maribor vedno bil tudi tokrat prvi, ki se je bil na braniku slovenstva in se upr vsem poskusom in srbskih aktivistov in jugovojske in smo uspeli vse obraniti. No, poleg vseh teh dogodkov bi mogoče omenil še enega in sicer v pekrah so mariborski mladi fantje gobarili tam, ali kaj so delali, v glavnem okoli tega centra so se nahajali z Andrejem Šiškom na čelu in so videli, da tam dva
vojaška agenta snema ta in opazuje ta center, kjer so pač bili te tile naborniki. In so ti, kot tako imenovani gobarji, ne, kot ni zdaj noče nišče imenovati, pač jaz imenujem Andrej Šiško, lahko še pove imena ostalih treh, so javili, da se tam pač tile nahajajo in potem je ta reakcija bila, da so ta dva vojaška agenta teritorialci prijeli, jih zaprli in to je bil seveda povod potem vojski, da je obkolila center in ga hotela napast, vkolikor ne bi predali nabornikov teh dveh agentov in pa seveda takrat je bil tu tam prisoten Pulko Franc, ker so za njega so pa smatrali, da je izdal jugoslovansko vojsko in prisego in so tudi njega hoteli aretirati. Seveda si teritorialci s tem niso strinjali, mi ravno tako ne. Razen agente je potem teritorialna obramba vrnila vojski, ampak oni, kot da se nič ni zgodilo, so še kar naprej vztrajali, da jim naj vrnejo te agente. Ne? Se pravi, da so pač samo iskali izgovor, da bi intervenirali. Vse drugo pa sem že prej povedal. Če začnem pri pekarskih dogodkih, zanimiva tema, to je prvo. Drugo, mladost, pa bom rekel samo srce, razmišljanje takrat, je bilo tisto, ki nas je, bom rekel, vodilo v to osamosvojitveno dejavnost, v kateri smo kar nekaj pomagali oziroma doprinesli. Pekarski dogodki z tanki, ki so bili na takratni lokaciji pod Pekrami. Lahko omenim recimo, da smo kar ena velika peščica ljudi tam te tanke poskušali nekako ustaviti. Glede na to, da že kar nekaj let nekaj imen se sicer še spomnim, zdaj, da bi čisto za vsake vedel, kako imen, kako se piše, to verjetno ne bo šlo, ne. Je pa res, da smo takrat poskušali na vsak način te tanke ustaviti. Zdaj smo vedeli, da je to ena od pomembnih strateških ciljev bila takrat za takratno JNA ali JLA, kakorkoli. Z Andrejem Šiškotom, z mano, Markotom Drnovškom in še ostalimi, Robertom Hrenom in še ostalimi, ki so bili takrat navzoči, smo na nek način skušali to ustaviti. Spomnim se, da so nekateri tudi z civilnimi avtomobili, vem, da bil en tam Diana ali Spaček, nekaj takega, poskušali te tanke kot z barikado ustaviti. Res je, da takrat nismo razmišljali v tej smeri, da bi se lahko komu kaj zgodilo, ampak smo, bom rekel, kar s srcem in dušo to počeli, brez razmišljanja. Nekatere stvari, če bi prevrtel film nazaj, verjetno danes ne bi na tak način naredili. Ne, da ne bi tega storili, ampak mogoče na kakšen drugačen način, bolj pretkan. Zaščitni vod teritorialne obrambe pod poveljstvom stotnika Ledinjaka je potem, ko so jih pripadniki Slovenske garde obvestili o navzočnosti izvidnikov JLA v neposredni bližini učnega centra Pekre, zajel oficirja JLA podporočnika Željka Djoga iz Sarajeva in vojaka Gorana Nikića iz Borovega. Pripadala sta izvidniškemu vodu, ki je sistematično opazoval oziroma nadziral dogajanje v 710. učnem centru Pekre. Puško in pištolo sta imela nabiti, naboj je bil v cevi, seboj pa sta imela tudi zaloge hrane. Tudi druga pobegla vojaka JLA sta nedvomno pripadala isti enoti. Po zaslišanju, ki je trajalo manj kot eno uro, sta oba vojaka JLA z orožjem in celotno opremo zapustila učni center Pekre in se po cesti peš odpravila proti Radvanju. K
Kljub temu, da sta bila oba pripadnika JLA zelo hitro izpuščena in njima je bila vrnjena oprema ter orožje, JLA ni mogla kar tako prenesti ponižanje in žalitve, da je slovenska TO aretirala dva njihova pripadnika. Poveljnik 31. korpusa JLA, generalmajor Mičo Delić in poveljnik Mariborske kontraobveščevalne službe JLA, polkovnik Ratko Katalina, sta od pokrajinskega štaba teritorijalne obrambe vzhodne Štajerske zahtevala, da TO izpusti oba prijeta vojaka, ki sta se medtem že vrnila v svojo enoto. Zahtevali so tudi, da jim takoj izročijo mlade slovenske vojake iz učnega centra Pekre. Hkrati so oklepniki JLA krenili proti učnemu centru v Pekra. Konflikt med obema sprtima stranema je postal neizbežen. Midva z Denisom sva prišla z te strani navzgor, približno do sem. In takrat sva zagledala tukaj dva vojaka jugoslovanske vojske z orožjem, s puškami uperjenimi proti centru, temu pekarskemu, ki sta seveda opazovala dogajanje v njem. Potem sva nadaljevala svojo pot, tako da se ni nič posebnega zgodilo, naprej, v smeri naprej, torej navzgor. In tam sva potem pristopila k stražarju teritorijalne obrambe, mu povedala, kaj sva opazila. Ta stražar je obvestil seveda svojega nadrejenega in potem je iz tega centra prispel zaščitni vod teritorijalne obrambe, ki se je kakšnih 100 metrov više razvrstil v strelce in potem prečesal celotno to področje. Medtem so se ta dva vojaka uspela umakniti. V bistvu so šla v smeri proti Radvanju. Sta pa bila na tem področju še druga dva. Tistih dveh midva pri najnem prvem pohodu skozi to področje nisva videla. In sta tista dva potem bila zajeta. To sta bila eden častnik in pa eden vojak z radijsko postaja. Teritorijalci so jo prijeli, razorožili in potem jo odpeljali tukaj v ta center. Jutro je nakazovalo običajen delovni dan, a ni bilo tako. Ob 7.30 je pa obvestilo dveh samovcev zaščitna enota teritorijalne obrambe prijela dva uniformiranca, za katera se je izkazalo, da sta pripadnika Mariborskega korpusa JLA. Večji del tega oddelka se je razbežal v smeri proti Pohorski vzpenjači, dva, med njimi tudi poveljnika oddelka, takratnega komandirja oddelka, smo zajeli in ga pripeljali z svojim soborcem sem v center, kjer smo izvršili identifikacijo njuju in jim odvzeli strelivo in oborožitev. Mariborčani so se na dogodke v Pekrah, o katerih je poročal zlasti Radio Maribor, spontano odzvali in se v velikem številu pričeli zbirati pred vojašnicami ter blokirati izhode iz njih. Tam se je zbralo tudi precej članov slovenske garde. Njihova naloga je bila predvsem opazovati dogajanje. Ko se je stanje nekoliko vendarle umirilo, je prišlo do novega incidenta. Po noči so med pogajanji v Mariborski občinski zgradbi vojaški specialci JLA ugrabili podpolkovnika Miloševiča, poveljnika teritorijalne obrambe za vzhodno Štajersko. Občani Maribora so se začeli zjutraj ponovno zbirati, tokrat pred vojašnico Vojvode Mišiča na taboru. Med tamkajšnjimi protestniki je prišlo žal tudi do prve smrtne žrtve v vojni za Slovenijo. Življenje je izgubil Josef Simčik iz Miklavža na Dravskem polju. Ko je oklepno vozilo jugoslovanske vojske zapustilo vojašnico, so nanj skočili demonstranti. Simčik je bil med njimi, vendar je izgubil ravnotežje in padel z vozila. Oklepnik pa ga je dobesedno povozil. Takratni poveljnik vzhodno-štajerske pokrajine TO, polkovnik Vladimir Milošević, je v svojem prispevku v knjigi Neuklonljivi Maribor, ki je izšla leta 2011, o pomenu pekarskih dogodkov zapisal. Slovenska vojna za osamosvojitev se ni začela 27. junija, temveč z divjanjem tankov in oklepnih transporterjev po Mariboru in v Pekrah. Obramba mesta je bila skupno delo TO, policije in dotlej v naši zgodovini še nevidenega aktiviranja civilne družbe. Odločnost Mariborčanov pri obrambi mladih vojakov in mesta Maribor je bila vzor za odločen odpor Slovencev v nadaljevanju vojne za Slovenijo. Z vso odgovornostjo trdim, da se je vojna za Slovenijo začela 23. maja 1991 v Mariboru in da so v njej zmagali. Zgodovinar, takratni direktor Muzeja narodne osvoboditve Maribor, dr. Marjan Žnidarič, pa je pomen pekarskih dogodkov že leta 2001 opisal tako.
Dogodki v Pekrah 23. maja 1991 so pokazali predvsem dvoje. Dokončno so poteptali geslo o bratstvu in enotnosti med jugoslovanskimi narodi in potrdili, da JLA ni več vojska vseh državljanov Jugoslavije, ampak le še orodje za izvajanje velikosrbske hegemonistične politike. Domine so se sprožile. Poti nazaj ni bilo več. Na to, da je Slovenija iz takratnih kaotičnih razmer izšla v primerjavi z apokalipso v nekaterih drugih jugoslovanskih republikah le z manjšimi praskami, je vplival splet okoliščin. Predvsem je bil to odločen in enoten nastop slovenskega naroda, skupaj s teritorijalno obrambo in policijo seveda, naklonjenost mednarodne javnosti, ki pa smo si v veliki meri pridobili z izjemno uspešno medijsko vojno, in prepričanjem JLA, da mednarodna skupnost dokončnega razpada ne bo dopustila. Pekrski dogodki maja 1991 imajo nekaj analognega z majstrovim nastopom jeseni 1918. V obeh primerih je šlo za odločni ne slovenskemu hegemonu. V prvem primeru v nemštvu oziroma Avstriji, v drugem jugoslovanski srbski vojski. V obeh primerih se je odločalo o nadaljni usodi slovenskega naroda. Pekre 1991 kot začetek slovenske osamosvojitvene vojne imajo zato svojo zgodovinsko vrednost kot visoko moralno dejanje tistih, ki so zastavili svoje življenja v bran slovenskih nacionalnih interesov. Takrat smo pokazali značaj Martina Krpana. Želeti je samo, da v miru ne bi postali hlapci Jerneji. Štirindvajsetega maja zjutraj okrog 3. ure me je znova poklical Ivan Boršner. Prosil me je, da organiziram skupino Hrvardov oziroma člana Slovenske garde, ki bi bila pripravljena evakuirati stotnika Francija Pulka, ki ga je hotela jugoslovanska kontraobveščevalna služba zapreti. Naša naloga je bila, da pridemo v učni center Pekre, prevzamemo stotnika Pulka in ga odpeljemo nekam na Pohorje, kjer ga skrijemo. Pač bistvo je bilo to, da ga ne zajamejo enote jugoslovanske armade. Boršner nam je tudi povedal, da je večina pripadnikov jugoslovanske vojske že zapustila področje okrog učnega centra v Pekrah. Omaknili so se tudi že oklepniki, posamezne enote so pa bila še vedno razporejene v bližini. Mi smo sedli v avtomobil, se odpeljali do učnega centra v Pekre, parkirali in seveda šli v sam center. Ni bilo nobenih težav pri tem, člani oziroma straža nas je očitno že pričakovala. Takoj so nas sprejeli, nam pripravili avtomatsko orožje in se pogovorili z nami. Zatem je stotnik Pulko po telefonu poklical štab v Ljubljani, na kar je dobil drugačna navodila. Povedal nam je, da ga bodo evakuirali pripadniki slovenske milice. Res so po nekaj minutah prispeli miličniki v učni center Pekre, vzeli s seboj stotnika Pulka. On se nam je zahvalil za pripravljenost, da bi mu pomagali, na kar je z njimi zapustil učni center in odšel. 25. rožnika 1991 je slovenski parlament sprejel ustavni zakon za uresničitev temeljne ustavne listine o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije, deklaracijo o neodvisnosti in več zakonov, s katerimi je Slovenija prevzela prejšnje pristojnosti Socialistične federativne republike Jugoslavije na svojem ozemlju. 26. rožnika 1991 je potekala slavnostna razglasitev samostojnosti Republike Slovenije. V Mariboru je bila osrednja proslava na Trgu svobode. Pripadniki slovenske garde so sodelovali v organizacijskem odboru za pripravo proslave, prevzeli pa so tudi redarsko službo na tej prireditvi. Osamosvojitveno lipo so v Mariboru posadili nasproti spomenika generalu Maistru, zagotovo enemu izmed največjih Slovencev vseh časov. Generalu Maistru se imamo zahvaliti za to, da je danes slovenski Maribor, da je slovenska Štajerska, da je slovensko Prekmurje in tudi žal le majhen del Koroške. A če bi bilo po Maistrovo, bi bila slovenska Koroška občutno večja, saj bi obsegala tako Celovec in Beljak, kot tudi Gosposvetsko polje z vojvodskim prestolom, s Knežjim kamnom in s Krnskim gradom. Ko tako stojita drug nasproti drugemu, lipa slovensko drevo življenja in spomenik slovenskemu junaku, generalu Maistru, predstavljata zadostno jamstvo, da bo duh slovenske svobode vnovič zasijal v svoji najlepši obliki in da bo sijal večno v Štajerskem in slovenskem Mariboru.
27. rožnika zjutraj, nekje med 3. in 4. uro, je pri meni doma zazvonil telefon. Nekako v spanju, na pol spanju sem že vedel, kaj se je zgodilo. Na drugi strani sem zaslišal glas Ivana Borštnerja, ki mi je povedal, da so tanki jugoslovanske vojske zapustili vrhniško vojašnico in se krenili proti Ljubljani. Vprašal sem ga, kaj naj naredimo, in odgovoril mi je, naj enostavno počakamo na navodila in naj ničesar ne okrenemo na svojo roko. Sedemindvajsetega rožnika zjutraj se je na domu Andreja Šiška zbralo okrog 30 pripadnikov Slovenske garde. Dogovorili so se, da bodo prvi vod Slovenske garde opremili z uniformami in baretkami ter se kot prostovoljci javili v sekretarijatu za ljudsko obrambo v Mariboru. Imeli so 20 uniform, ki so jih sami izdelali, toda bolj kot uniforme so potrebovali orožje. V primeru, če bi bilo orožje dovolj, bi lahko člani Slovenske garde samo v mestu Maribor ustanovili vsaj 3 vode po 20 vojakov. In to kljub temu, da je bilo več kot 10 članov Slovenske garde že mobiliziranih v teritorijalno obrambo in milico. Pripadniki Slovenske garde so se poslovili od svojih družin, nato pa so se, oblečeni v uniforme, z avtomobili odpeljali na sekretariat za ljudsko obrambo na Rotovški trg, kamor so prikorakali slovensko narodno zastavo na čelu. Povedali so jim, da niso prišli na pravi naslov, se tam orožja nimajo in jih napotili na štab TO za vzhodno Štajersko, ki je bil nastanjen v zgradbi nekdanje občine Pobrežje. Ko so prispeli pred štab TO na Pobrežje, so jih tam že pričakovali. Pripadniki Slovenske garde so tedaj uradno postali pripadniki specialnega voda 711. odreda TO. Na baretke so dobili oznake TO. S civilnim tovornjakom so jih odpeljali na policijsko postajo v Vošnjakovi ulici v centru Maribora, kjer so jim izročili popolnoma nove, konzervirane avtomatske puške Kalašnikov. Opremili so jih tudi z 10 protitankovskimi ročnimi metalci. Nato so jih ponovno ukrcali na civilni tovornjak, ki jih je čez Malečnik in Jarenino odpeljal do Štrihovca pri Šentilju. Sprejel nas je stotnik teritorijalne obrambe Goran Vidrih. Dejavno mi je, da teritorijalna obramba žal nima orožja in zato naj se kar vrnemo domov. Mi se seveda s tem nikakor nismo hoteli sprijazniti. Povedal sem mu, da smo prišli na štab teritorijalne obrambe z namenom, da se vključimo v slovensko teritorijalno obrambo, da nam oni dajo ustreznega poveljnika in nas pošljajo na bojišče, kjerkoli je to potrebno. Ampak ker žal očitno ne morejo zagotoviti orožja, bomo prisiljeni, da do njega pridemo sami in potem se bomo tudi sami vključili v sam boj, kar pa bo zelo verjetno potekalo neusklajeno, kar po naši oceni ne bo najbolj pametno. Povojaško sem ga pozdravil in našim fantem ukazal, da formiramo kolono in se vrnemo v bazo. Ko je bila kolona avtomobilov formirana, je isti stotnik prišel do prvega vozila, v katerem sem sedel, in je dejal, naj stopim ter prekličem ukaz in grem z njim k poveljniku vzhodno-štajerske teritorijalne obrambe. Poslušal sem ga, priklical ukaz in se z njim napotil do podpolkovnika Vladimirja Miloševiča. Vprašal me, če imam kak čin. Seveda sem mu potem odgovoril, da nimam nobenega čina, ker nisem želel niti podati prisege Jugoslaviji. Poleg tega pa, ko sem bil na služenju vojaškega roka na Kosovu, sem bil tudi mesec dni v priporu vojaškem, ker sem zagovarjal služenje v nacionalnih armadah. Ko je poveljnik Milošević to slišal, mi je podelil čin vodnika in mi ukazal, da sestavim spisek vseh pripadnikov specialnega voda 711. odreda teritorijalne obrambe. Seveda sem takoj izpolnil njegov ukaz, naši fanti pa so bili takoj, ko sem jim povedal, da dobimo orožje in da nas bodo poslali na bojišče, vidno zadovoljni in srečni. Seznam naših članov sem prinesel podpolkovniku Miloševiću in kmalo zatem je bila pisno odredba o formiranju 711. odreda, specialnega voda 711. odreda, javno predbrana pred vsemi našimi vojaki. Ja, bilo je pač v začetku osamosvajanja Slovenije, ki so in takrat so nas noter poklicali v rezervo, ne, v teritorijalno obrambo, ki smo se potem dobili pač v košaki v stari pekarni. Ne. Tam so nas razformulirali,
mislim, da so nas tam tudi te oblekli, pač to te uniforme teritorialne obrambe in potem smo šli, pač mi smo šli, recimo jaz osebno z pač tisto mojo četo smo šli v Vukovski vrh gor, ne. In tam smo 3-4 dni čakali, nismo imeli orožja, nismo imeli ničesa, imeli smo samo dve papuki za dva stražara, ki sta pač te bila stražara, ne, okoli naše cele čete, ne. No in potem smo se, en dan smo se odločili, da bomo pač vodojka pojedli, ne, in tam je oni kmet, ki smo pri njemu bili, ne, je toti naš, bil je eden, ki je študiral pravo, je rekel, da hoče onega imeti z pikico na riti, ne. In smo zbrali denar, zastopili za to tega s pikico na riti, ne. Res tako črno piko je imel na riti, je rekel, to tega bomo imeli, ne. To je tisto, to ni kmet nam je to pripravo, lepo sem tja zakurili, cel dan smo poleg onega odojka, lepo fajčnega, sončo, lepo poleg, ne, obračali in kaj je potem bilo, okoli 8 zvečer, trlrlrlom, preleti toti naš, mislim, da je bil poročnik, je tudi bil, ja, iz Dupleka, tega sem se še potem spomnil, da se ne moram spomniti priimka, no in vreda, mi je bil slab puba. In je preletel, je rekel, fant je, tu jih je, ne vem, 10 jih mora iti na stražo, ne, te, ne, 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 tisto je bilo malo drugače je bilo. Te smo 3-4 dni čakali, te so rekli, zdaj se gre zvečer dol v Šentilj po orožje. Tako je. To smo potem šli dol v Šentilj, enih 8-9 zvečer. Smo prišli dol v Šentilj nekam. In smo še tam kako uro mogoče čakali in so res prišli 2 ali pa 3 tovornjaki z orožje. In so nam potem delali tisto vse ven. Lepo, po vrsti smo šli notri, vsak je zadužal, potem toto. Tega kalašnika, ne, bulgarskega, romunskega, pač, mislim, ja, res, mislim, da ima krajni sprav, ja, da so bili verjetno romunski, ne. Te vsak tisto zadužo, te pa je samo tam rekel, tam pa imaš municijo, 3 okvire si napolniš, 4. pa imaš praznega, ne, v puški notri, ne. Ja, pač, ne, zajmeš tisto, te se tam dosedo, sedo, pogledaš okoli, sem, ni nobenega nadzora, ono, tem tjo, ne. To si puno, tiste okvire si puno, gledaš, kaj bi v krav kak je metek, kaj vam te v krav metek zastopiš še za dosti jivo, ne. Sem si res tisto samo lepo 3 na puno in je bilo to, ne. Te smo mi tisto doble, te smo šli nazaj. No, deba tisto, ko smo potem onega, totega bogega odojka, te pač za osamosvojitev, za to je šlo, tako ja. In te je prišla osamosvojitev, tisti dan osamosvojitve, in smo si mi rekli, bomo pa mi odojka spekli za sam blagi dan, ne. No in zdaj tisti cel dan ti skoraj suko tistega odojka, te moj zvečer prileti, pravi na stražo je treba iti v Šentilj, ker bojo tam neke nove formacije delali in jih je treba zavarovati, ne. Normalno, kdo je bil na straži? Igor, ne. Sigurno. Nič, bolj na stražo. Jaz smo bili, sem rekel, samo za odojka, ne, je rekel, ne, ne, vse te bo vse počakalo, ne. Vrede, prišli mi dol, smo te imeli tisto stražo, se je, tisto se je precej, mislim, da do enih 2-3 zjutraj se je tisto zavleklo, vse skupaj, da so oni oborožili, oblekli sem tja nove te enote. Prišli gor, se je res podojek je počakal, samo je bil hladen, ne, dobro, okej, okay. Smo šli dalje, zopet gor nazaj na vseeno spat in to je bilo to, ne, za takrat. No, pol pa so tako prišli, te pa se je začelo premiki tankov iz, smo začeli dobivati informacije, da so se tanki šli ven iz vojašnice, da se premika zdaj kolona proti Šentilo, se pravi proti nam, ne, se pravi, da mi moramo zdaj položaj spremeniti, zdaj gremo mi tu proti Šentilo se premikati, ne, začnemo formulirati položaje, prijemo mi dol na Šentil, tam so nam dodelili zadrugo. Tam je čisto ob cesti je bila ena kmetijska zadruga. In tam smo rekli, tam bote zdaj, tu bote zdaj vi spali. In smo te eno, ja, eno noč pred tem smo mi prišli v zadrugo in tanki pa sem proti Šentilju in smo mi tam prespali, ja, tako.
In celo tako je bilo, da sem v prikolici, notri v železni prikolici sem spal, ker vuni pa je dešal, kar precej deža je šlo. In smo te mi, pač, vsak se je pač najšel nekaj, ki je pač spal, ne. Jaz vem točno, da sem v prikolici notri spal, sem nisem bil sam, za nas je bilo več notri. In potem naslednji dan so nam te začeli devati te zolje, sem tja kao protitankovsko orožje, ne, zolje. In vprašanja so bila, ne, kdo zna s tem zdaj delati, ne. Odgovorov pa ni bilo, ne, če noben ni znal, dobro, jaz sem potem se javil, da znam, ne, in potem je mene kao, isti oficir me je določil, kao naj si vzemem enih par ven, da jih naj natreniram, kak se bo s tem delalo, ne. Ja, in to je bilo potem sem tja, pa so že bili tanki tudi tu, ne, tako da nisem imel niti časa nikoga nekaj preveč nekaj naučiti, malo sem jim verjetno pokazal, dosti ne. In je bilo to, ne, in smo potem začeli zavzemati položaje, tiste na hitro. In to smo bili potem, prvi dan smo potem bili res, če se pelaš iz Maribora proti Šentilu, smo mi bili na levi strani. Ampak tam je bil potok, pa goščavje, pa sem pa tja in niso bili ravno dobri položaji to, ne. In smo potem drugi dan smo se potem menili, da pač bo treba malo položaj spremeniti, ne, da tu niso preblizu, smo bili tankom, pa mi nismo bili na čistem, bolj sem, ja, ni štimalo, nobenmo ni štimali, niso štimali ti položaje tu, ne. Zato smo potem drugi dan smo sklenili, da gremo na drugo stran ceste, ne. Tam smo jih na drugi strani smo se sformulirali, da smo jih počakali malo, vsak na svoj položaj, jaz sem bil tam sred travnika, te na desni strani so bili, pa na levi strani so bili, ne, in smo imeli točno določeno, kako se bo začelo, da se prvo morta prvi pa zadnji tank ustaviti, ne, potem pa še notri dva ali trije, ne vem, mogoče, ali pa so štiri, če so bili, gledam, prvega pa zadnjega je bilo treba prvo zaustaviti, ne. In potem je bilo nekaj tak celo, da je, pol so tanki prišli, pa je bil status quo. Mi nismo njih napadali, oni niso nas napadali. Ampak ta status quo je bil samo zato, ker je od spredje na železnici so stali vagoni, pa oni, pa tovornjaki so bili, pa vse, ne, kaj so takrat zaustavili, je bilo to vse napolnjeno in oni niso vedeli, kak bi dalje. In ker niso vedeli, kak bi dalje, je pač trajalo, nekaj čas je trajalo in potem so prišli avioni. In je bil prvi prelet, sem gledal gor, avione, ne, ok, če jo hočejo pokazati, kaj še imajo, ne, da imajo oni tudi avione, ne, ok, vredi, ne, se jaz vem, da imajo na avione. Pa bi je bil drugi prelet, ne, pa sem se teže tak malo, začel gor gledati, ne, a zdaj pa počasi te tretji prelet, ne, in sem, to so bili taki nizki preleti, da sem dejansko sem videl pilota notri, ne, v kabino, sem ga videl. Zdaj misla, ja, čete se frajere delati, te pa je začelo pokat, ne. Ampak prvo si pomisla, manevrski so, ne, sem, ne more biti drugo, ne, z manevrci, ne. Pa si pogledal dol po tleh, te pa si videl, kak so začeli tu špure, ne, vse gorelo zraven, ne. Po tovornjake gor, ne. Prvo je začelo v tovornjake noter, zdaj sem mislil, da takrat sta bila ena dva ali trije šoferi, so bili mrtvi, ne, Romuni, Bugari, ki so se odspodi po tovornjake oni skrili, ne. Te so začeli tovornjake goreti sem tja. Te so oni pač preletavali. Jaz sem v tisti travi noter bil pa čakal, zdaj kaj se bo pač zgodilo z mano, ne, če me je videl, ali se bo spravil na mene. Pol se je edino potem je začel tisti tank, kaj bi ga mogel jaz kao imeti, začel kupolo premikati. In jaz v tisti travi notri, kak sem bil, jaz sem se malo dol potuhnil, oziroma pa vsake toliko časa si pogledal, kaj se vuni dogaja. In ko sem jaz pogledal gor iz trave, točno vem, da sem cel njegovo videl, ne. In ko sem jaz videl cel, sem se zopet dol potuhnil. In kakaj trenutek je trajalo, te pa je vrezalo, ne. Te pa je na pune vrezalo. Te mi je film preletel, ne. Moj življenjski film je takrat preletel, to je dejstvo. Mislil, ok, Igor, bil si, zdaj te pač več ne bo, ne. Pač tak se je pač zgodilo, ne. In v tistem trenutku je pa nad mano tisto potem zažvižgalo, resko zažvižgalo in eksplozija je bila za mano, ne. Pogledamo zadi, aha, tja notri v grivo je vstrelo. Videl pa sem, da so se tam gori po grivi
po oni spetini so se naši premikali. Ne? In v tistem, ko je on zgleda proti meni na mero, so se oni začeli naši zgori premikati in v tistem trenutku se je on premislil in je gor opala ne? Proti njim. No in vse vrem, te pa kaos, tak in tak bil, te so se avioni še tam malo v civilne hiše, so še notri malo sparili neki Rafal pa tak, potem so se oni omaknili, no pa pa se je začel ta status quo, te pa je nekdo od odspredi je vstrelil v prvi tank, je pa bil preblizu, bil je samo na par metrih, zdaj pa ne vem, ali z Zoljo ali z armbrustom ga je vstrelil in je, ker se je začel tank prerivati notri v barikado. In ga je nekdo vstrelil tam iz Jarka ven, to vem točno. Mogoče celo ta kapetan Jernej ali pa eden od teh oficirov je bil. No in kaj je bilo potem? Ta tank ni ga uničil, malo jih je tam, kupolo mu je uničil, pa malo je one začelo kuhati verjetno, ker je mislim, da se je začelo vunkaditi malo. Pa so te nazaj se potegnili, te pa še mislim, da jim je kuplo ga šla nekaj. Tank je bil kar precej onesposobljen, ne? Za tisto prvo, samo ni bil pa, da bi bilo nekaj drastičnega. Te pa smo se tu i mi umaknili iz naših položajev, ker smo videli, da je vse skupaj odišlo, da so vsi naši odišli, zdaj smo pa jaz, pa še Zupanič Darko, smo se te zadnje umaknili iz naših položajev, ne? Iz najinih položajev. In to je bilo za tisti dan tudi več ali manj skoraj vse, ja. Kakšno uro po odhodu štabnih častnikov so se specialnemu vodu 711. odreda TO pridružili trije prostovoljci iz prve čete 711. odreda TO. V specialni vod so bili na njihovo željo premeščeni Darko Zupanič, Denis Dvanajščak in Igor Petek Pingo. S tem se je število pripadnikov specialnega voda 711. odreda TO pospelo na 23. Ko se je spustil mrak nad pokrajino, so na vrhu griča nad cesto postavili stražo, ki je opazovala tanke. Ostali pa so v gozdu prespali na golih tleh, saj niso bili opremljeni niti s čotorskimi krili, niti s spalnimi vrečami. Povelje, da krenemo na svoje položaje, smo dobili po telefonu. Nemudoma smo vsi tri oddelki krenili na svoje lokacije, ki so bile naprej določene. Sam sem bil v oddelku, ki je pripravil zasedo, za primer, da bi tanki krenili proti Šentilju. Vedeli smo, da se bodo slovenski policisti oziroma takratni miličniki najprej pogajali z vojaki jugoslovanske vojske, da se ti predajo. Zato smo čakali na rezultat teh pogajanj. Tako ali tako pa smo imeli navodila, da lahko napademo tanke samo, ko bo počil prvi strel in ta bi moral priti z strani oddelka poročnika Ribiča. Na položajih smo bili že precej dolgo, vendar se ni prav nič zgodilo. Avtomobil slovenske milice je nekajkrat pripeljal do tankov in potem se spet odpeljal. Očitno so se pogajali, vendar nam seveda ni bilo znano, zakaj točno gre. Ker nismo imeli neposrednega stika z poročnikom Ribičem in je vse skupaj trajalo že zelo dolgo, sem se odločil, da grem na drugo stran ceste in poskusim postaviti stik z oddelkom poročnika Ribiča. Zato sem se pomaknil nekaj 10 metrov nazaj in za ovinkom prečkal magistralno cesto, potem pa se odplazil proti položajem, kjer sem pričakoval vojake poročnika Ribiča. Ko sem prišel do smrek, jih tam sicer nisem našel, bilo pa to že zelo blizu tankom. Pred seboj sem videl tanke na cesti in enkrat se je odprla ena kupola in pričel plezati z nje vojak. Sam sem nameril spuško nanj. Potem sem zagledal, oziroma najprej zaslišal in potem še zagledal poročnika Uroša, ki je bil že na cesti in se nekaj pogovarjal s tem vojakom. Na to so se odprle praktično vse kupole tankov in vsi so začeli plezati iz tankov. Poročnik Ribič je zaklical, naj pridemo na cesto, zato sem se spustil po hrivu navzdol. Z nasprotne strani sem videl, da prihaja Edelbacher Borut in mislim, da tudi Zlatko Krajnc. Prišli smo do ceste, pričeli razdraževati vojake jugoslovanske vojske. Na eno stran smo zložili vso orožje, ki so ga imeli pri sebi in njih pa smo postrelili na drugo stran ceste.
Na ta način smo v bistvu jih popolnoma razorožili in jih imeli pod nadzorom. Ko smo vse to opravili, je z smeri Šentilja pripeljal avtobus, na katerem so bili slovenski miličniki opremljeni v popolni bojni opremi z novimi čeladami, neprebojnimi jopiči in avtomatskimi puškami. Oni so prevzeli potem te zajete vojake, jih vkrcali na avtobus in odpeljali v Maribor. Mi smo potem dobili nalogo, da zavarujemo tanke in počakamo, dokler ne pridejo z Maribora tankisti, ki so jih potem prevzeli. Tanke so pobarvali z oznakami teritorialne obrambe in potem so jih odpeljali naprej v Šentilj. Torej, iz te kmetije smo gledali na cesto, to je bilo zračne linije, mogoče ne, 300 metrov, 400 metrov. Mogoče malo spomin živara, ampak to nekje. Kjer smo po ukazu, bom rekel, našega vodje, Andreja, dobili ukaz, moja desetina, da gremo na, prečkamo cesto in se pri enih smerekah v bistvu najdemo zaklon in počakamo, vkolikor bi tanki speljali, v bistvu z zojlami te tanke tudi ostavimo. V bistvu čelo kolone, potem pa sistematično, potem še ostale. Kolikor se spomnim, je takoj za tem poveljem prišlo drugo povelje, da ostanemo na desni strani v smeri Šentilja ob železnici in se poskušamo tankom čim bolje približati. Na kar sem za svojo desetino to tudi storil. Nahajali smo se v bistvu 30-40 metrov od same ceste za tanki, kjer smo zavzeli položaje in čakali. Med tem časom je Andrej prišel do nas in nam povedal, da je najboljše, da začnemo z ognjem, vendar kaj kmalo je prišlo do spremembe, saj naj bi vse ti tanki oziroma vojska v tankih predala. Glede na to, da smo mi kar vidno se sprehajali ob tej cesti za tanki in celo dobili na nek način ukaz, da naj z armbrusti in temi zojlami patroliramo ob cesti in s tem v bistvu sovražniku takratnemu v bistvu damo neki strah, neko prepričanje, da nas je veliko, da smo dobro oboroženi, kar je tudi vodilo do tega, da so razmišljali o predaji. Kasneje se spomnim, da je prišel podporočnik ali poročnik slovenske vojske in nam v bistvu povedal, da se bodo predali in naj prenehamo z vsemi aktivnostmi, ampak da ostanemo na položajih v pripravljenosti. Kar smo tudi storili na koncu. Kasneje se pripeljal civilni avto z delegacijo slovenske vojske oziroma takratne teritorialne obrambe, kateri so v bistvu se pogajali z vojsko v tankih, na kak način bi prišlo do predaje. Mislim, da če se dobro spomnim, da je bil problem v temu, da vojska ni hotela predati orožja. V bistvu pa se pripravljeni predati. Kasneje smo, bom rekel, moj vod in ostali, moj vod je sicer bil najbližje tankom, smo v bistvu po ukazu, ko so se v bistvu začeli predajati in odhajati iz tankov, v bistvu zavarovali rob ceste in te tanke, da ne bi kjeri ušel oziroma da ne bi prišlo do kakšnih izrednih dogodkov oziroma kakega streljanja, ne, po nepotrebnem. Prišel je tudi avtobus, če se ne motim, ne vem za točno kateri, ampak na katerega so v bistvu to vojsko posadili in jo odpeljali.
vredno kak izbirni center oziroma kamorkoli, ne vem, ne spomnim tega. Mi smo še pa ostali, da smo te tanke, bom rekel prazne, zavarovali. Spomnim se, da so nekateri pri pregledu teh tankov, jaz se na tanke sicer nisem spoznal, ugotovili, da je bilo kar nekaj opreme v tankih namerno uničene oziroma odtujene oziroma demontirane. Potem smo se v bistvu pogajali, na kak način bomo te tanke spravili oziroma jih uporabili kot orožje takratne teritorialne obrambe oziroma slovenske vojske. Kako se je začela tota vojna, ne? Slovenska, mislim, da mi smo že malo vedeli, da se bo nekaj dogajalo, ker sin je že bil vpoklican, že 10 dni pred tem, ko je še bilo kaj sploh opazno, ne? Da bi ljudje vedeli, za kaj se gre. In potem pa smo že videli, ko smo bili v službi, da so začeli s kamionami vojake voziti na mejo. Te smo pa navedli, da se res za resnico gre. Ne? Sosedi našem pa so že nastanili TO, pa so k nam prišli na telefon, pa so tak malo se omenilo, za kaj se gre, pa da bo nekaj resnega. Ne? Te smo pa vedeli, da res bo, samo smo imeli si upanje, da bi se srečno končalo, da ne bi res do kakve prave vojne prišlo. Ne? In pol pa so prišli tak, že TO je prišel k nam, oni so odšli tista četa, k nam pa so prišli TO z nekim orožjem, ne vem kak se mu reče, da so ga to pa nam namestili, da proti tankom, da bi streljali. Ne? In te pa no, čez 2 dni pa so se že, čez 2 dni, pa čez drugi den so že rekli, da grejo tanki z Maribora, ne, pa da je v Pesnici barikada. Pol naslednji dan so pa že prišli to v Cirknico, ko je železniški prehod, tam so tak z vlakami naredili barikade. Naslednji dan, ali je že bil tisti dan, naslednji dan do povdna, pa so prišli avioni, pa so raketirali. In te bilo pa jih je tak težko zavidati, ker so bili to pod nami obračali. Mislim, v drugo smersko so leteli, pa so po toti dolini tak nizko leteli, da si videl noter vojake. Te pa nismo videli. Ali bo se mirno skozi odpirali, ali bo kaj spustili, ali malo nas je bilo strah, ampak sreči je bilo vse vredi. Ja, in potem smo z Darkotom Zupaničom smo potem skupaj šla iskat vse naše ostale pač enoto, ne, našo enoto. Pol smo jih gori tam našli in potem pa gori je bil tudi Denis Dvanajščak in potem smo mi trije sklenili, tam so pač imeli neke prerekanja, kam zdaj, ni bilo več vodstva, se pravi oficirov ni bilo nobenih več, da bi za kakve komande ni bilo nikoga več, da bi na koga bi lahko kaj vprašal, kaj naprej, ne, kak je na pot, ki sem tja, ne. Ja, tam sem jaz potem telefoniral tudi v tisti kao naš prejšnji štab, se pravi dol v zadrugo, ki smo imeli kao tam tudi štab, pa vse skupaj in tam je tam ona gospa povedala, da teh naših voditeljev že dolgo ni več tam, ne, ki bi oni kao mogli biti, ne, ampak pač jih ni, ne, so oni naredili premik. No in potem smo te z Denisom pa Darkotom pa jaz smo te Darko povedal, da je prišla slovenska garda, pravi pubeci, ki vejo, zakaj se gre, ki
ki jih ni ravno nekaj preveč strah, strah je tak vsakega, ne? Ker to le nikoli tak, ne? Kaj bi vsak dan doživljal, ne? Ampak malo pa srce na pravi mesto. Ne? In ok, vrede, me je Darko tudi vprašal, če sem jaz za to, da bi se priključil, ki normalno sem rekel, to pa vedno, ne? Ker za to pa, za to se gre, ne? Da še bomo te lahko hodili k Berti po kavo. Ne? Zdaj jaz vedno rekel, ne, gledaj, Šentil moramo mi, da bomo lahko k Berti šli po kavo, pa po petarde, ne? To je bila moja, tako, ne, motivacijska, mogoče malo, ne? In ja, pa smo se mi trije, tam smo jim povedali, da pač njih zapuščamo, da gremo v Slovensko gardo naprej, ne? Da smo mi tam dalje delali naše aktivnosti, ne, naprej. In pol pa smo tam spoznal nove fante, ki so bili bolj pri stvari, za vse skupaj. Ko pa je bilo kaj drugo in tam se je te prav začelo, ne, in vse ostale stvari so se potem začele dogajati, od predaje tankov, do napad na karavlo, oziroma, da so zapustili karavlo, da so se predali, da smo čuvali dole to palomo, sladki vrh, dole njihova skladišča z plinom, z mazutom, pa s tem. V glavnem, ne, da smo te pokazali nekomu, ne, da smo Slovenci branimo še svojo državo, ne, zemljo, zato da bi nam pač malo še mogoče boljše bilo nekdaj. Zdaj pa ne vem. Ja, predaja tanko je, se spomnim, da smo te z našim Gadafijo, ne, partizansko ime Gadafi, smo mi je bila gori tam na vrh, malo tak na pol brega smo mi je bila gori, smo je opazovala malo njihove položaje, vsi so se formulirali po svoje, se pravi Slovenska garda smo je zazemala svoje položaje, na drugi strani tu je bilo nekaj od teritorijalne obrambe, sem tja, in smo pač bili pripravljeni, pač zdaj, če se oni ne bojo predali, oziroma če bo oni začeli agresivno nastopati proti nam, se pravi, da bi nas začeli napadati, ne, da normalno, da mi ne bomo skrižen rok tam sedeli, ne, pa trepetali pred njimi, ne, tako so si oni dejansko mislili, že v samem štartu, že ko so šli z tanki ven, ker sem tudi slišal od nekih tam vojakov, da niso imeli niti nič za jest, da prvo, kaj je bilo vun, so hoteli imeti hrano, ker so bili zelo, zelo, zelo lačni. Bili so pa te že dva dni v tanku notri. Ne, in oni so imeli samo za tisti dan, za tekoči dan so imeli samo hrano, ker so oni to pričakovali samo izlet, ne, iz Mariborske kasarne do Šentila se bo pelali in to je to, ne, vmes tam v pesnici tistih par bagerov dol porinili, ne. Potem tu v Štrihovcu pač malo tote malo tovornjake bek porinili, pa te to kompozicijo vagonsko, da bo na razen porinili, pa so oni v Šentilo, ne, so že v kompaso, malo že oni tam lahko na pice, ne. Tako so si oni to predstavljali, bolj ali manj, ne. Niso pa vedeli, da se jim malo zalomilo, ne, malo bolj dolgoročno, ne, in vem, da so bili, strašno so bili lačni, ja. To se spomnim. No, in smo z tem našim Gadafijom, smo mi je gorjo pač opazovala, gledala, kaj se, kak, kdo ima kakje šanse, ki je treba boljše biti zakrit, pa sem pa tja in on je pač tam gori odigral eno dobro vlogo, ne, da ko je opazil, da ga gleda tudi tam eden izmed verjetno poveljnikov iz tanka, ne, da ga je začel opazovati ven in da se ova dva srečala z daljno gledi, ne, on je dol gledal, on je gor gledal, ne, Gadafija, je začel Gadafi formulirati čete, pa vse živo, ne, in on začel kazati, kam se naj kjera četa premakne, jaz pa kao zapisnikar pa dalje doli pošiljo, ne, in mi smo potem bili naenkrat, ne vem, več kot 500 nas lahko, recimo, oni naštel, ne. To je bila pač, ja, ena taka taktična finta je to bila, ne, čisto taktična, oni so tak že videli potem, so bili kar fejs prestrašeni zaradi šikastih uniform, ne, ki smo jih imeli v Slovenski gardi, ne, pa beretk, zelenih, rdečih, ne, pa veliki smo imeli rdeče, mi smo imeli zelene in to je njih že malo tak stisnilo, ne, pri srcu, ne, več jim ni bilo lahko, ne, in
Tako da mislim, da je tisto že demoraliziralo, jih je popolnoma, ne, ko so videli oni že par samo šekastih uniformi, so takrat prihajali že tam neke informacije, da so Avstrijci prišli, pa ne vem, vse živo, vse to si lahko marsikaj slišal, ne, kdajkoli, ne. V glavnem strašili so se, ne. Oni so se takrat potem fejs strašili, tako da če bi videli oni samo te SMB smeđu, maslinasto bojo samo, ne, ne bi oni bili tak demoralizirani, ko pa ko so videli uniforme slovenske garde, ne. To je dejstvo, ne. Ker vedno, ker si bil v vojski, si bil tak naučen, vzgojen, ne, da ti s to navadno maslinasto bojo si bil pač nekaj, ne, ostali, kjeri so pa imeli šekaste, ne, tisti so ali nekaj malo bolj izurjeni, ne, kot ti, ne. In zato jih je to tudi tak, ki mi je bilo ime te, so zaključili oni za svojimi podvigi dejansko, ne. Po moje, ja, mislim, da im je to, sigurno im je to, so rekli, ok, tu pa je zdaj podn, ne, to pa zdaj mi lahko še samo gremo vun, ne. Tako je to i potem bilo, ne, za predajo tanko so se potem tanki predali, kak bi kdo doli prišel okoli, sem tja, to ne vem točno, ker sem bil malo predaleč gor, ne, se vrem, jaz smo bila gori z Gaddafijom na pol brega, ampak se je potem videlo, da je začela vojska hojiti ven, naši so prišli okoli, vsi, od teritorialne do neke tudi slovenske garde, verjetno. In to je to, mi z Gaddafijom smo potem pač šla malo bolj okoli, pa nekam svojo pot malo okoli. Tam eno bombo sem usput mogel povrati, oziroma granato, raketo pravzaprav iz tega ročnega metalca raket. Kakšno uro po predaji tankov JLA je specialni vod 711. odreda TO zamenjala neka druga enota. Kmalu so iz Maribora prispeli slovenski tankisti. Zajete tanke so opremili znaki teritorialne obrambe ter jih odpeljali v Šentilj. Iz teh tankov je bila ustanovljena prva slovenska tankovska četa. Ta nova enota TO je nekaj dni pozneje imela zelo pomembno vlogo v boju za Šentilj, v katerem je sodeloval tudi specialni vod 711. odreda TO. Obveščevalno-varnostni častnik štaba vzhodno-štajerske pokrajine TO, stotnik Goran Vidrih, je v knjigi Neuklonljivi Maribor zapisal. Po predaji tankovske kolone vojakov JLA so ti pripovedovali, da do barikade v Štrihovcu niso videli prav nikjer nobenega vojaka TO. Prvi uniformiranci, ki so jih videli, so bili samovci. Ti so imeli na glavah rdeče baretke, za vojsko pa so baretke rdeče barve že od nekde pomenili nekaj posebnega, specialnega. Zato so mislili, da gre za neko specialno enoto. Poleg tega so imeli ti specialci tudi RPG-je. O njih so vojaki JLA vedeli, da gre za protioklepno orožje, zato jih je bilo še toliko bolj strah. Pripadnike specialnega voda oziroma slovenske garde je stotnik Vidrih napačno imenoval samovci. Čeprav je bil prav on tisti, ki je pred štabom TO vzhodno-štajerske pokrajine prebral odredbo o ustanovitvi specialnega voda 711. odreda TO, ki jo je podpisal poveljnik TO podpolkovnik Vladimir Milošević. Moja izkušnja je taka. Jaz sem bil v jugoslovanski vojski leta 1989. In ker sem bil bolan na ledvicah, sem potem prišel domov na hišno nego po zdravljenju. In takrat so se tu začele tudi v Sloveniji dogajati čudne stvari. V Kninu, se spomnimo, so bili razni incidenti, tam, kjer sem vojsko služil, tukaj pa se je tudi začelo kuhati. In ker se nisem hotel po zdravljenju vrniti v JLA, sem se potem pridružil tu slovenski gardi. Mi smo v začetku maja 91 smo že imeli prva usposabljanja na pohor in podobne stvari. Potem pa sem bil zraven, ko se je slovenska garda še opremljala za odhod na Štrihovec. Jaz pa zaradi svoje bolezni nisem šel zraven, ampak sem ostal v Mariboru. Na TO-ju v Mariboru sem dobil takratnega stotnika, kasneje generala Vidriha, pooblastilo za izvajanje raznih akcij v mestu. In v okviru tega sem najprej z enim kolegom vozil prebegle oficirje na štab Ljubljana.
so bile tudi zanimive prigode z teh vožnj. Tudi takrat, ko je bila Ljubljana obstreljevana z letali, sem se ravno takrat odpeljal ven, tako da sem tudi to videl. Potem pa je bil najbolj zanimiv podvig tukaj v Mariboru to, da ko sem že vzpostavil delovanje desetnije, smo z njo razne zadeve izvajali in najpomembnejše je bilo zavzetje strelišča in skladišča orožja pod Pohorjem. Tam smo najprej dobili informacijo, da bi se morda lahko predali stražarji. Ker nismo imeli drugih informacij, smo šli pač to preveriti. TO pa specialci pa se tega niso hoteli lotiti in smo pol to sami zorganizirali. Zdaj, ker sem jaz imel žal edini izpravno orožje, sem pustil pač vse moje kolege od zunaj. Sam pa sem šel do glavnega poslopja, kjer je bila vojska, ti stražari so bili noter v garderobi in jaz sem jim ukazal, naj se preoblečejo v trenerke, da jih ne bomo vozili v mesto v uniformah, da jih ne bi slučajno kdo pač hotel ubiti, ne, ali kaj. In potem sem tam tudi tistega oficirja razorožil, sem vzel pištolo s prazno, pa sem mu jo prazno vrnil, pa probral sem vso dokumentacijo tega skladišča. In ker smo vojski zajeli tisto osebno orožje, smo to razdelili med tiste, ki so bili tam stražarji. Naši seveda so stražili, ko smo mi odpeljali vojsko v mesto, na glavni trg, na takratni mestni štab TO-ja. In tam smo tudi pozvali TO, da pride po orožje. In smo potem počakali pri skladišču in strelišču do prihoda teritorialcev, ki so prišli s kamioni, da spraznijo. Mi pa smo pošli svojo pot. Slovenska garda je v naslednjih dneh delovala v Ceršaku ter v Vukovskem vrhu in patrolirala po širšem območju vse do Jarenine, vendar na sovražnika ni naletela. V torek, 2. malega srpa na 1991, je bil specialni vod 711. odreda TO napoten naravnost v Šentilj, kjer je prišlo do največjega spopada na Štajerskem in morda tudi v Sloveniji. V tem boju je bilo na strani JLA aktivno udeleženih od 120 do 160 vojakov in zveznih miličnikov, 2 minometa, breztrzajni top, na slovenski strani pa druga četa 711. odreda TO, ki je štela natančno 48 mož, od tega 4 častnike, specialni vod 711. odreda TO, torej 23 pripadnikov slovenske garde, en tank in nekaj slovenskih miličnikov. Skupno okrog 90 do 100 mož. Voznik tovornjaka nas je pripeljal na sredo velikanske ploščadi, kjer je bil pravzaprav terminal za tovorna vozila. Mi smo pričeli takoj skakati z kamiona in po dogovoru se širili v levo in desno, ker pa smo bili na odprtem, smo stekli proti nasipu in se tam razporedili. Nad nami smo videli hrib Bolt, na katerem so bili vkopani jugoslovanski vojaki. In zaradi tega, ker je bila naša lokacija popolnoma neprimerna, sem takoj izdal povelje za premik v kritje. Levi del voda je krenil v teko proti nedograjenemu mejnemu prehodu Šentilj avtocestnemu. Medtem ko je desni del voda, s katerim sem šel tudi sam, se premaknil na lokacijo menjalnice Kompas. Seveda smo bili tudi sami presenečeni nad dejstvom, kje so nas izkrcali, kajti dejansko smo bili prav lahka tarča, če bi nas v tistem trenutku jugoslovanski vojaki napadli, bi zelo verjetno imeli velike žrtve. No, hvala Bogu se to ni zgodilo. Za kritje smo imeli palete tlakovcev. Šele naslednji dan, ko sem bil dejansko na sovražnih položajih na hribu Bolt, sem videl, kako
slabo krite je to dejansko bilo. Levo od mene je bil Marko Drnovšek, še bolj levo pa Borut Edelbacher, Zlatko Krajnc, Dražen Kečkeš in tako naprej. Poročnik Ribič je po megafonu pozval majorja Jovanoviča, naj se svojimi vojaki preda. Toda v odgovor je z njihovih položajev priletela mina iz minometa in zadela v bistvu poslopje carinarnice za nami, kakšnih 100 metrov oddaljeni od nas. Potem se je začelo takoj streljanje z pehotnega orožja, tudi sam sem pričel streljati. Videl sem položaje jugoslovanske vojske, kjer se je strahovito prašilo. Spet sta prefrčali dve mini, ki so prav tako zadeli, v bistvu bom rekel, kar civilne cilje. Potem smo pa prijeli ukaz o zaustavitvi ognja. Ker sem bil sam v jugoslovanski vojski v minometni bateriji, sem dobro vedel, da je nemogoče, da bi nas mine lahko zadele, kajti kot leta mine sploh ni bilo možno nastaviti tako, da bi naši položaji bili ogroženi, ker bili smo jim preblizu. In zato smo seveda lahko polno bojno delovali. Puške so se nam zelo segrele, nažalost smo imeli v bistvu, če povem realno, popolnoma neuporabne puške. Bile so bolgarske oziroma romunske in so imele plastične, tiste, kar bi moralo biti leseni, tiste deli so bili plastični. Pristreljeni so se tako segreli, da enostavno puške več ni bilo moč držati v rokah. Seveda drugega orožja nismo imeli kot to, kar so nam dali, ampak to je bilo tako slabo, da v primeru daljšega boja, mislim, da bi naša enota bila popolnoma neučinkovita, kajti slejko prej več puške, so puške postale preprosto neuporabne. In z enako težavo, kot sem imel sam, so se soočali čisto vsi naši soborci. In sreča je bila, da boj ni trajal nekaj ur, kajti v tem primeru res bi bilo vse skupaj porazno. Poročnik Ribič je ob tej prekinitvi ognja ponovno pozval majorja Jovanoviča, naj se svojimi vojaki preda. Prav tako mu je dejal, naj izroči ranjence, kolikor jih ima in da jih bodo potem naši bolničarji oskrbeli. Toda na mesto odgovora je priletela ponovno mina iz minometa, ki je zadela nekaj 100 metrov oddaljeno civilno hišo. Iz svojega položaja sicer nisem videl tanka, ki je bil v bližini, zato sem mislil, da jugoslovanski vojaki načrtno streljajo civilne objekte. Tanki, ki smo jih mi zajeli, sicer samo eden izmed teh tankov v Štrihovcu, se je vključil v bistvu v boj in prva dva strela sta zadela nekako v sredino oziroma nekaj više od sredine hriba Bolt. Ta tretji strel pa je zadel pravzaprav okop na vrhu hriba, v katerem so bili vkopani jugoslovanski vojaki. Mi smo med tem časom spet streljali z avtomatskimi puškami na te iste položaje. Potem smo ponovno prejeli povelje o prekinitvi ognja. Poročnik Ribič je še v tretje pozval majorja Jovanoviča, naj se predajo. Takrat pa je dobil odgovor, ki ga ne bom nikoli pozabil. Dejansko mu je major zabrusil v srbskem jeziku, ima ranjenih ali pušite nam kurac. In ponovno smo se pričeli obstreljevati. Takrat obstreljevanje več ni trajalo dolgo, kajti vojaki jugoslovanske vojske so se očitno umaknili. Nekaj vojakov, okrog 15, se je skupaj z majorjem Jovanovičem zateklo na avstrijsko stran meje, kjer so se predali avstrijski vojski, drugi so pa zbežali proti stražarnici Ceršak in se tam v bistvu v neposredni bližini predali našim enotam. S tem je bil boj za Šentilj končan. Moram povedati še to, da so bili naši položaji v bistvu resnično zelo slabi, kajti tudi za svojim hrtem smo imeli jugoslovansko stražarnico, in od tam so nas obstreljevali ostrostrelci. Vendar pa v začetku seveda mi tega nismo vedeli, niti videli. Še reko je ena izmed krogl v roko oplazila Marka Drnovška, ki je bil v neposredni moji bližini. Sem se obrnil in zagledal za seboj v kakšnih 600-700 metrov oddaljeni liniji dejansko stražarnico jugoslovanske vojske. Takrat sem se zavedel, da naše položaje nikakor niso primerni za nadaljevanje boja in potem smo se v bistvu premaknili iz tega prvega položaja na rezervno lokacijo in delno tudi v samo zgradbo menjalnice Kompas. Tu, kjer se zdaj nahajamo, so bili leta 1991 palete tlakovcev.
In dejansko za temi paletami tlakovcev smo imeli mi svoj položaj. Se pravi, vsaj en del našega voda, drugi del je bil naprej smeri proti Avstriji, kjer so takrat tudi gradili novi mejni prehod, ta avtocestni prehod. Ne. Jaz sem se s skupino naših soborcev nahajal na tem mestu. Sovražnik je bil pa tukaj preko, na tem hribu Bolt. In z njimi smo se takrat tukaj spopadli. Drugi del sovražnikov je bil pa tam, na tisti strani, v tistem majhnem gozdičku, ko je obkrožen z smrekami, se vidi od tukaj streha, pa taka rumena hiša, to je taka ravla, stražarnica, v kateri so bili takrat jugoslovanski vojaki in od tam so nam streljali njihovi ostrostreljci v hrbet, v bistvu. Zato smo se potem morali dejansko iz tega položaja omakniti. Ampak to je bilo pravzaprav že čisto na koncu tega našega boja. Ne? No to pa je čelada enega izmed vojakov jugoslovanske vojske, ki se je nahajal na tem hribu Bolt. To sem dobil v dar v bistvu leta 2006. Vsekakor je zanimivo, da je bila ta čelada najdena točno na moj rojstni dan, 24.4.2006, praktično po 15 letih po teh dogodkih. In najdena je bila torej v tem gozdu Bolt, se pravi, dejansko so jo uporabljali eden izmed teh vojakov, proti katerim smo se takrat borili. No, zdaj smo tukaj v bistvu pred to ploščadjo. Na te ploščadi so nas izkrcali iz kamiona. Zdaj lahko vidite, da so tukaj ti šotori namenjeni tem ilegalnim migrantom. Ne, na nek način se mi zdi v posmeh vsemu, ne, kar smo leta 91 mi tukaj počeli. Dolgo teh šotorov več tu ne bo. Tako da, v glavnem, tu so nas izkrcali, od tukaj smo se potem premestili preko, na tisti položaj, ki sem ga prej pokazal. Dejansko smo bili tukaj tarča, da ne vem, kaj naj rečem. V bistvu tisti, ki so nas poslali sem, so nas po mojem poslali namerno v smrt, ker so verjetno pričakovali, da nas bodo tukaj pobili. Mi smo bili na čistini, brez kakšnega koli kritja. Poznaje, v boju samem so dejansko mine padali sem malo naprej, celo na tiste strehe, tu se bolj slabo zdaj vidijo, od carinarnice takratne in špedicije. Takrat je bilo kar nekaj teh streh razbitih, pa tudi tam, ker je restauracija Kompas, je tudi bilo kar nekaj lukn od teh šrapnelov, od min. Ne. Mi smo seveda bili preblizu, nam niso te mine mogli škodovati, ampak če bi nas takrat napadla jugoslovanska vojska, ko smo se tu izkrcali, se danes zelo verjetno ne bi pogovarjali. Ne. Deset minut pred šesto se je tukaj na Šentilskem mednarodnem mejnem prehodu spet vnel srdit spopad. Slišite lahko streljanje pehote, obstreljujejo se tako pripadniki jugoslovanske armade in slovenske teritorijalne obrambe. Malo pred tem pa so imeli podporo, se pravi naši predstavniki slovenske teritorijalne obrambe, strani tanka, ki že ves čas cilja karavlo na bregu, to je Šentilska karavla. Do zdaj bila sedemkrat zadeta, po teh sedmih zadetkih pa so se strelci v tanku odločili, da bodo prečesali teren okrog same karavle. Torej, po zajetju tankov smo šli nazaj na to kmetijo desno v Štrihovcu, kjer smo tudi noč prespali, tokrat v hiši, saj ni bilo več bojazni, da bi tanki obstreljevali hišo. Kot prvo noč smo se ravno zaradi tega stacionirali zunaj v gozdu. Na kar smo, bom rekel, iz te naše baze dobili seveda povelje, da gremo v Ceršak, kjer naj bi po nekih informacijah prišli tanki vse do Ceršaka.
po nekaj urnem, poldnevnem, dnevnem, ne vem, ne spomnim se več dobro, čakanju, je v bistvu to tudi bilo vse, tanko ni bilo od nikoder. Na kar smo dobili komando, da gremo v Šentilj, kjer so nas z civilnim kamionom odpeljali na ploščad. Mislim, da novega mejnega prehoda, takrat še ne zgrajenega, bil je v gradnji. Kjer smo na desni strani hriba v bistvu branili sam mejni prehod. Pod hribom smo bili postavljeni v strelce oziroma pač našli vsak svoj zaklon, ki je mislil pač vsak, da je dober za njega. Na koncu smo videli, da to sploh zaklon ni bil. Ne? V bistvu na samem hribu je bila slovenska oziroma slovenska, jugoslovanska ljudska armada oziroma jugoslovanska narodna armada vkopana z brestrezanim topom in nekaj minometalci, s katerimi so v bistvu tudi streljali na sam mejni prehod. Spomnim se, da je ena mina zadela ploščad pred kompasom, druga mina pa skozi streho direktno pred tale velik nerjaveči šank. Poškodbe so bile vidne še dolgo let zatem. Torej mi smo z maksimalno močjo v bistvu napad vrnili. Bilo je eno, bom rekel, posebno doživetje, verjetno za vse. Adrenalin je naredil tudi svoje. Spomnim se, da sem takrat potrošil najmanj 6 ali 7 okvirjev od te avtomatske puške, kalašnikov, romunske izdelave. Na kar je potem naenkrat to streljanje ponehalo. Vzrok za to pa je bil, bom rekel, strel iz sedaj že tanka slovenske vojske oziroma teritorialne obrambe, katere smo zajeli v Štrihovcu, ki je na položaj vojakov JNA oziroma JLA ustrelil z topom. No, takrat dalje so se po vse verjetnosti vojska JNA se je umaknila z teh položajev. Se je bil v bistvu naš odpor premočan, da bi lahko oni obdržali ta teritorij. Istočasno smo ugotovili, da je z sosednje Karavlje, to pomeni v smeri Avstrije na levi strani, nekdo z take razdalje le z snajperskim orožjem streljal na naše položaje. Spomnim se, da je Marko Dadernovška oplazila ena odbita krogla z Robertom Hrenom, če se spomnim, mislim, da je bil on, sva pa ugotovila, da je na bageru za nami puščala guma, močno puščala guma, to pomeni, da lahko bila tale luknja le od strelnega orožja in to ravno na drugi strani bagerja, tako da iz položaja nad hribom ta strel ni mogel priti. Na kar smo se umaknili v stavbo, še nedogrojeno stavbo, betonsko, na samem novem mejnem prehodu Šentilj in skozi okna oziroma odprtine opazovali hrib. Hkrati je potem po teh dogodkih eden od tankov še ustrelil na tole sosedno karavlo. Spomnim se, da je bila v sredi karavle velika luknja. Z te karavle so se potem vojaki umaknili v stran med karavlo, avstrijsko mejo in cesto, če se prav spomnim. Ja, in pol smo tudi začeli, pol se je tudi začel
počasi že pripravljati napad na Šentiljsko karavlo, ne, ki je bila kar močna zadeva tam, ne, in tisto ni bilo v, ni nam bilo pogodo tudi, ne. Tak, začeli so delati svoje aktivnosti, ne. Bili so okoli vkopani, bili so vkopani, položaje so imeli zasedene in zelo so se pripravljali, da bojo oni to branili, to njihovo karavlo na naši zemlji. Ja, in mi smo tudi prišli tja, pol smo začeli ene taktične premike delati pred tem. Najprej smo si jih nagledali, pol pa smo začeli delati ene taktične premike. Začeli smo se vkrcavati na skrivaj v tovornjak in smo se odpeljali ven iz Šentila. Tam smo se obrnili dole, smo se pripeljali nazaj in smo se začeli na veliko spet ven izkrcavati. Oni so pa tam opazovali prek na izkaravle. In mi smo se zopet skrili, tam smo imeli nekaj smo se skrili, se je tovornjak obrnil, se je ostavil, smo se mi spet vkrcali v tovornjak notri, se je tovornjak odpelo, pa zopet na platformo vun, na veliko, zopet vse je vun, pa skakali okoli, pa gledali, pa se formirali zopet. Ja, in potem smo se sformirali v Šentilo, tako da sem ja šel v eno skupino, ki smo šli tam malo bolj pod hrib notri, ker so bili nad nami, so bili pač te bestrzajni top, pa minometni, pa ne vem, pač neke še. In te smo mi začeli iskati tudi boljše položaje, ne, za vse skupaj, za kompletni napad. Jaz sem potem tam šel malo tudi po strehi, sem gori gledal, kako bi se kaj dalo rešiti gori. Jaz pa, ne vem, še nekdo je bil, pol tisto se mi ni bilo preveč vredo, ker je bila prevroča streha, ne, ker je bila bakrena je bila in je bilo res vroče gore. Šel dol, te jaz sem še tam opazoval, z daljno gledam sem še opazoval dolgo časa doli karavlo, pa njihove položaje. Potem sem zopet nekako nazaj prišel notri in te smo se odločili mi, da bi mi naredili napad gor na ta besterzajni top in to minometno gnezdo in sem pa tja. Smo se mi odločili, da bi šli mi gor, da bomo naredili nekaj, da več oni ne bi mogli na nas dol streljati, ne, z njihovimi arsenalom. No in te smo mi šli. Prvo, kaj smo naredili, smo začeli pač streljati gor v gost, da če bi slučajno kdo že dol prodira proti nam, da si pač naredimo plac, ne. Smo mi začeli gor streljati, na kar sem jaz potem sam šel po tem hribu gor čez to čistino, ne, kar velika čistina je gor, nekaj časa sem jaz začel gor puzati, in te je začel iz karavle snajperi streljati na mene, pač, hvala Bogu, ni bil neki, baš neki dober snajperist, ne, ampak vred je. Če je bil dober, ne me ne je bilo tu, ne. No in začel on streljati na mene in jaz potem, če tam malo prednes prišel do gozda, se malo okoli obrnil, pa začel gledati, zakaj se gre. No, vtisnem pa je že eksplodiralo gori v karavli, zgleda že z tankom strela gori v snajpersko, v to snajpersko uto gori, ki je bila na vrhu strehe, je bila ena posebna opazovalnica, ne, taka. In od tam ven so oni streljali za snajpera. No in sem jaz potem prišel v sam gost. Sem jaz pregledal, prečekiral, kak je zdaj s tem gozdom, a je varno. In je bilo varno. In ta čas sem jaz potem prišel do roba gosta spet in sem rekel, da lahko gremo gor, ampak v tistem pa je bilo že komanda, da bo začeli streljati tanki gor v gost, da bo zdaj tanki očistili. Ne? In da se jaz moram po hitrem postopku umakniti iz strelne linije. No in se jaz potem po hitrem postopku sem se umaknil dol po bregu, ni bilo težko iti dol, zgubil sem rej banke takrat, to vem točno. Sem imel rej banke nove, sem jih takrat zgubil v tistem omiku. Prišel dol in se te rej začeli tanki gor škat na pune, jaz pa sem se tudi nekako potem naprej šel.
pa tam začel, te smo začeli streljati dol na to šentilsko kravlo. In te smo mi z pešadija smo streljali na šentilsko kravlo plus tanki so. Imeli smo dva tanka, ne, takrat. Eden je bil nastavljen v sredini, tisti neuporaben. Eden je bil neuporaben, tistega so imeli za tarčo, so ga nastavili. Dva sta pa bila dobro, kar precej dobro skrita. Ne? In eden je več ali manj v karavlo strelo, eden pa je več ali manj gor na hrib strelo. Ne? Tak nekje je bilo. Ne? En tistega pokvarjenega, ki je bil zadet iz Štrihovca še, ki ga je, pač mislim, ta en oficir, ki ga je strelo, ki je bil na pol uporaben tank, se pravi, da je ni bil uporaben, kupila samo ni vrtela, pa nekaj sem tja, da so potem ta tank tam nastavili. Samo za finto, za kamuflažo. Vse ostale tanke smo pa potem poskrili na strateške položaje tudi. Več ali manj se pravi, malo nekaj, da se je šentilsko karavlo, da se je streljalo na njo plus na te položaje, brez trzajnega topa, pa minometa, pa tega, kaj so pač gor imeli. Ja, in to je bil pač tisti dan napada. Se je končal z uničeno kravlo, z uničenimi vsemi njihovim arsenalom, kaj so pač imeli, smo jim vse uničili. Dejansko, ne. Tankisti, to še je dobro povedati. Kaj je bilo, ko so se tanki predali. Noben ni znal tankov spraviti iz ceste, ne. In so potem prišli dva ali trije domačini, ki so pa včasih služili v tankovski enoti, ne, in so potem tudi par dečkom pokazali, kako se naj to peljejo, ne. Jaz pa vem, da smo takrat z Gadafijem ravno gori hodila po cesti in so oni tam nekaj imeli hiter šnel kurs. Te smo pa že z Gadafijem prišla v to domačijo, ki smo imeli stacionirani, ki smo bili stacionirani, ne. In vem, da se je prav lepo se je videlo, ne, kako se pelje tank, kjer ga zna pelat, ne, pa pač kjer se je pelo, kjer ni znal pelat, ne, pač malo vsem pa tja šajtro, ne. No in so potem se ti domačini sami prijavili, oziroma so hteli priti notri za tankiste, ne, ampak so oni na začetku, ti naši oficiri, so jih kar odbijali, ne, češ, niste vi poklicani, ne, ono sem tja, ne, bomo mi to že sami rešili, ono sem tja, malo so bili pač pametni, ne, tako pač moraš biti pametni, če si na nekem položaju, ne, moraš pokazati svoje ego, ne, da ne more tu kar neki navadni priti k tebi, ne, pa reči, glej, bom jaz to zdaj dalje naredil, ne, ker jaz to znam, ne. In tak so potem ti domačini so se zbrali, se pravi, dva ali trije so bili in so začeli potem te tanke pospravljati iz ceste dol, pa skrivati, pa vse skupaj polje, potem nekak, kak je potem teritorijalna obramba poklicala, najšla te tankiste, ki so znali malo boljše dela za tanke, ne, to potem ne vem, ne, to je bilo pač njihovo, ne, ampak vlajem, imeli smo potem pač tanke, ne, bar tanke smo imeli, streljivo, vem, da so pripeljali, te v Šentil ravno ta Dušan je pripeljal s to zastavo, kaj smo mi potem dobili, on je pripeljal to streljivo za tanke, mi pa smo te potem smo dobili tovornjak za naše potrebe, ki sem ga prevzel jaz, da smo mi imeli za slovensko gardo pač svojo prevozno sredstvo, ne, ki za oskrbo, za premike, za bilo kaj, ne, kaj pač rabimo. Najme tam ta major, kaj je bil Ledinek, mi je dal naročilnice za nafto. Je rekel, pa za vse, kaj rabiš, imaš tu naročilnico, je rekel, štempla, ne, so vse, ne, tako da vi delujete, ne, da lahko boljše funkcionirate, ne, kot enota, ne. Smo potem že malo postali mobilni. Smo zopet na mednarodnem mejnem prehodu v Šentilj, kamor so ravno kar prispeli tanki. To so tanki jugoslovanske armade, ki so jih zajeli teritorialci in specialne enote slovenske vojske ter tudi policije. Vojaki jugoslovanske armade so se predali, vojaki, ki so vozili te tanke, so se predali, o tem smo že poročali. Zdaj so pa tukaj naši rezervisti, ki upravljajo te tanke in to pomeni, da smo
teritorijalna obramba Slovenije dobila tudi novo oborožitev, se pravi oborožitev, ki bo še kako pomembna pri obrambi tega mednarodnega mejnega prehoda v Šentilju. Javljam se iz postaje obmejne milice na mejnem prehodu Šentilj, ki je kljub ta njegovi informaciji, da je na Šentilju jugoslovanska armada še vedno v rokah teritorijalne obrambe. Tukaj so še pripadniki milice in tudi nekaj carinikov, ki pa bodo v kratkem odšli. Vse je mejni prehod za avstrijske strani zaprt. Na mejnem prehodu je le nekaj novinarjev in pa seveda vseh drugih, ki pričakujejo v obrambnih namenih seveda, kaj se bo zgodilo. Kolona tankov je še vedno pri barikadi v Štrihovcu, 5 tankov je barikado sicer obšlo, vendar so se po barikadi ustavili, čeprav imajo do Šentilja prosto pot, razen seveda presenečen, ki jim jih pripravljajo pripadniki milice in vojaki teritorijalne obrambe. Po nekaterih informacijah imajo v tankih težave z gorivom, zato so vojaki pred tanki. V bombnih napadih je bilo tukaj poškodovanih tudi nekaj hiš v samem Šentilju in tudi postaja prometne milice, pred katero je bil eden od milišnikov tudi teže ranjen. Poleg 3 štajerskih mednarodnih mejnih prehodov, Juri, Šentilj in Trate, sta pod našim nadzorstvom tudi prehodi Holmec, Vič in Radlje. V Mariboru so se pred 1 uro slišali streli iz vojašnice Franc Rozman v smeri proti Pohorju. Vojaki so vse bolj panični in nervozni. General Delič je pred 2 uroma ostro opozoril vodstvo občinske skupščine v Mariboru, da naj takoj odstrani barikade pred vhodi vojašnice. Potem, ko so enote TO in slovenske milice v boju povsem razbile obe skupini vojakov JLA, so pripadniki specialnega voda 711. odreda TO prejeli povelje za premik na drugo lokacijo. S tovornjakom so jih odpeljali iz Šentilja proti Ceršaku. Na poti do Ceršaka so se šalili in prepevali domoljubne pesmi, kajti njihova morala je bila po zmagi v Šentilju na Višku. Stražnico JLA Ceršak so tedaj enote TO že obkolile s 3 strani. Le na eni strani ni bilo nobene enote, saj je tam potekal plinovod. Poveljnik stražnice Ceršak se ni hotel predati in je grozil, da bo ta plinovod raje vrgal v zrak. Pripadniki specialnega voda 711. odreda TO so zato zasedli položaj med avstrijsko mejo, reko Muro in tovarno Paloma prav na območju v bližini plinovoda. Ko so vojaki JLA videli, da so obkoljeni z vseh strani in da njihove grožnje z razstrelitvijo plinovoda ne pomagajo, se je karavla Ceršak predala z vsemi vojaki in zveznimi miličniki vred. O delovanju slovenske garde v boju za Šentilj je v petek 5. malega srpna 1991 časnik Večer zapisal naslednje. Med boji v Šentilju smo opazili tudi vojake, ki so imeli na rokavu prišite oznake slovenska garda. Oznaka je bila opremljena s podobo karantanskega panterja. Kot smo izvedeli, gre za prostovoljce, brez političnega predznaka, ki so se vključili v mariborsko teritorijalno obrambo in so temu primerno opremljeni. Vod pa se stavljajo med drugim tudi pripadniki gibanja Samo. Dobili so takšne naloge kot ostali pripadniki TO in so jih zelo dobro opravili. Naslednji dan so pripadniki specialnega voda 711. odreda TO sodelovali pri obkolitvi in zajetju vojakov JLA, ki so prejšnji dan pobegnili iz mejne stražnice Šentilj in se zatekli v trikotnik ob avstrijski meji. Dan zatem je prišlo do začasnega premirja med TO in JLA. S tem se je vojna za pripadnike specialnega voda 711. odreda TO dejansko končala. Kmalo zatem smo prijeli povelje za premik na drugo lokacijo in s tovornjakom so nas odpeljali v Ceršak. Bili smo zelo dobre volje, vso pot do tja smo prepevali domoljubne pesmi. Dejansko bi ta boj v Šentilju za nas izredno pomemben, kajti doživeli smo ognjeni krst, kot se temu reče, v bistvu smo bili deležni praktično različnih elementov, ki so prisotni v bojih. Mi smo imeli možnost, da smo doživeli tako eksplozije minometnih granat, kot tudi tankovskih granat, pehotno obstreljevanje, potem tudi obstreljevanje ostrostrelcev, skratka, nekako naša začetna nervoza minila in bili smo resnično zelo dobre volje, kajti ta ognjeni krst smo prestali praktično brez kakršnekoli
poškodbe, rane ali česar slabega. Absolutno smo izpadli kot zmagovalci, tega smo se tudi zelo dobro zavedali in zato smo bili resnično navdušeni. Oziroma tisti neki val čustveni, ki nas je preveval, je bil res ekstremno pozitiven. Zato pa pravim, da smo na kamionu prepevali partizanske pesmi, naprej, torej naprej Zastava slave, pa Hej brigade, hitite in tako naprej. Skratka, res je bilo naše počutje odlično. Ko smo prispeli v Ceršak, smo prejeli povelje, da zasedemo lokacijo med stražarnico Ceršak in reko Mura, kjer se nahajala obrat Palome. V neposrednji bližini pa je bil tudi plinovod, za katerega je poveljnik stražarnice grozil, da ga bo razstrelil in se zato ni hotel predati. Nobena druga enota teritorialne obrambe ni želela zasesti tega področja, zato so v bistvu od nas poslali tja in mi smo to storili, izpolnili povelje in nedolgo zatem so se dejansko vojaki Jugoslovanske vojske v stražarnici Ceršak, kjer so bili prisotni tudi miličniki jugoslovanskih, iz kjer so jih pripeljali, mislim, da z Beograda, so se vsi skupaj predali enotjem Slovenske vojske oziroma teritorialne obrambe, ki so bile razporejene v neposrednji bližini. Mi smo bili toliko oddaljeni, ker smo bili pod hribom pri reki Muri, da tega nismo videli in šele, ko so nam povedali, smo se potem z tega položaja premaknili do stražarnice Ceršak. Ampak takrat že jugoslovanskih vojakov tam več ni bilo. Torej, po teh dogodkih v samem Šentilju smo se odpeljali v Ceršak, kjer smo v bistvu bili kot varnost pri varovali smo v bistvu te vojake, ki so se Ceršakove karavle predali. Naj povem, da smo mes razorožili bivšega komandira karavle, ki je v samem naselju živel in so krajani sumili, da sodeluje z jugoslovansko vojsko takratno. Zato smo dobili tudi nek nalog, da smo šli k njemu in ga razorožili. Odzeli smo orožje in šli nazaj v bistvu na svoje položaje. Potem smo skupaj odšli na karavlo. Vojake so med tem časom odpeljali. Na naš kamion so naložili orožje. Pa še mislim, da en kamion bil, na dva kamiona so naložili orožje, ki je bilo na karavli. Hkrati smo pa, spomnim se, da smo morali prečesati cel ta gost, vse do položajo na hribu nad Šentiljem, nad mejnim prehodom Šentilj. Tisto mi je bilo kar, bom rekel, v slabem spominu, kajti na samih teh položajih je bilo kar nekaj krvave opreme, okrvavljene, kar nekaj opreme, ki je bila poškodovana. Videlo se je, da so bili vojaki ranjeni. Poškodovan brestezajni top in minometi. Spomnim se, da je minomet imel ali celo brestezajni top luknjo v samem cevi. Veje, ki so ležale po tleh, je bilo nekaj prvič videnega z mojimi očmi. Saj naši rafali, ki so obstreljevali te položaje, so lomli oziroma sekali veje, ki so verjetno padale po teh vojakih. In verjamem, da jim ni bilo prijetno in so tudi zaradi tega se odločili za v bistvu predajo. Možnosti druge takrat niso imeli. Po tem dogodku so v bistvu nas odpeljali v Vukovski dol, vrh, nekaj takega, kjer bi morala naša četa držati stražo. Temu smo se sicer uprli, vse smo bili že dva dni brez spanja pravega, ampak smo kljub vsemu to stražo izvedli, dočim je ostala vojska teritorialne obrambe spala. Zjutraj so nas pa odpeljali v
Šentil, kjer se so vojaki Jugoslovanske ljudske armade predali iz druge karavle, to pomeni iz karavle, v katero je dan prej tank teritorialne obrambe ustrelil. Zavzeli smo položaje zelo blizu njih, v gozdu pod cesto. Slišali smo vsako njihovo besedo, njihovo pogovarjanje. In po ukazu pač te položaje držali vse do drugega ukaza. Morali smo biti neslišni, niso nas smeli videti. Niso nas smeli videti zaradi preprostega razloga, saj jih je bilo strah da za njihova življenja, da ne bi po nepotrebnem dostreljal na njih. To pomeni pogajalska skupina takratne milice oziroma policije današnje je v bistvu te vojake odpeljala po cesti nad nami, to pomeni kar nekaj 5 metrov, 6 metrov, 10 metrov stran od nas. Mi smo še ostali na položajih, nepremično ležali in jih opazovali. Na kar smo po predaji še te enote Jugoslovanske ljudske armade odšli. Ja, in pol smo po tej šentilski akciji smo potem naslednji dan smo mogli, kao smo dobili komando, naj gremo mi skozi gost, naj ga pač prečešemo, če bi kdo bil še tam notri, če bi se kdo kaj skrivo oziroma sem tja, oziroma če bi se hotel kdo predati, nekakorkoli, ne. Če bi še kdo pač noter ostal, da ne bi bili neke, da ne bi bilo nekih incidentov kasnejših. No in smo se mi potem sformirali pač v skupine, kot, mi kot tak slovenska garda kočeta in smo šli prek tega gozda, prek teh hribov, velikanskih hribov. Jaz sem vzel tam tega graničarskega psa, ovčara, ki sem ga imel sabo. In to so bili taki hribi, da niti pes ni mogel pravzaprav gor hoditi, da si ga mogel gor vleč, do grabo smo pa tako dva se kotala, ne, tako da dol ni bil problem gor, pa sem ga jaz pač mogel vleč, da ni mu šlo najboljše. Ne. No in smo te mi tam šli skozi, našli smo te nekaj kar dosti krvavih oblačil, raznoraznih srajc, vsega je bilo, ogromno je bilo vsega. Sploh je bilo to, mislim, da smo to jaz z Andrejom smo nekaj najšla pri enem potoku, je bilo enih par srajc pa tega, ko so se zgleda omivali, je tam neki potok, neki hodurnik, neka voda je bila. In tam je bilo kar dosti teh krvavih oblačil. Smo to najšli tam, no, kakorkoli, glavim, tade, te smo jih potem klicali, vem točno, da je bil tam en taki mlado les je bil, se pravi smreko, mlado les je bil notri, ki je fejs gosta zadeva, ne, in smo jih potem klicali, naj se predajo, če je kdo notri, če je kdo ranje, naj pride ven, vsi naj pridejo ven, da je tak vsega konec, naj pridejo, ne, da se ni, da ne bo problemov. No, ni, takrat se nam ni noben predal zgleda, da so že takrat predtem vsi, ker neka skupina se je kao je prebegnila prek v Avstrijo, ne. Ostali so se potem tudi pač nekak predali. No in smo mi potem prek te gozda prišli skozi, najšli nismo nič kaj takega. Smo se potem zopet začeli vračati proti Šentilu. V Šentil in te smo šli dol v to kompasovo restauracijo prenočevati oziroma smo se tam stacionirali, pripeljali so nam majice, sveže majice pa sveže gate so nam pripeljali takrat pa cigarete so nam pripeljali pa se pravi oblačila tak, no. No in tada smo se te tam stoširali lepo, v kompasu najedli, malo alkohola ni uživo tak noben,
ker ni nobenemu niti na kraj pameti padlo, da bi bil kak malo onesposobljen že pred tem. Ne? Tako da to ni bilo naša igra. Ne? Naša igra je bila pač, da smo normalni ljudje, da vemo, kaj delamo. Ne? Da ne bi kdo kaj izkoriščal nekih moči. Ne? No in smo potem tam lepo fajn dol tudi prespali v Kompasu. Ja vem, da sem tam pod eno mizo spal, pa palma, kaj je bila neka palma, je bila sajena, sem lepo fajn pod palmo spal. Ja, prav, fajn je bilo, ne. In tak smo potem počasi se prebijali, še potem smo imeli neke, kaj smo pač, neke naloge, kaj smo nam devali, smo jih tam neke naredili. Ja vem, ne spomnim, znam, kakorkoli, verjetno smo preiskovali teren, vsem tja, tam smo gori potem tudi se eni mogli predati, ki so še bili tam gori v Ceršaku, tudi Ceršak smo. No, zdaj smo pred Kravlo Ceršak. Mi sicer nismo bili takrat leta 90, neposredno okrog te Kravle, takrat so bile tudi druge note teritorialne obrambe, ampak potem, ko so se že jugoslovanski vojaki predali, smo bili tudi mi tukaj in tu smo dejansko potem nabrali nekaj orožja, ki smo ga naložili na kamion in ga odpeljali v Maribor. Drugače so bili pa naši položaj v bistvu pod tem hribom spode proti reki Dravi, kjer je neka tovarna Palome in v bližini je plinovod, katerega so takrat jugoslovanski oficiri grozili, da ga bodo vrgli v zrak, ker nihče izmed teritorialcev ni hotel zasesti tistega položaja, smo bili tja napoteni mi, ne? In potem smo dejansko dobesedno zaprli celoten krog okrog te stražarnice Ceršak in potem so se ti jugoslovanski vojaki dejansko predali. Ja, sedaj smo na tej cesti, kjer so bili takrat razporejeni tanki. Teh hiš ni bilo takrat še, ne? In naši položaji so bili na obeh stranih ceste. Sam sem bil nekje približno tam, ko so tiste smreke, ko so se tanki predali, medtem ko glavnina našega voda je bila na tej strani. Poševno, v bistvu bočno na tankovsko kolono so bili razporejeni z protioklepnim orožjem. In ko so se predali, smo potem enostavno 3-4 prišli na to cesto. Jih postavili na eno stran vojake brez orožja, na drugo stran orožje. Potem so pa, ko je bilo vse končano, se pa je smeri Šentila pripeljal avtobus, na katerem so bili slovenski policaji, oziroma takrat se je rekel še miličniki, z neprebojnimi jopiči, čeladami, kompletno opremo, česar mi recimo nismo imeli. In potem so oni prevzeli te zajete vojake JLA in jih odpeljali v Maribor. Mi smo pa ostali tukaj na tem področju, smo dobili povele, da moramo zavarovati tankovsko kolono, dokler ne pridejo tankisti slovenski iz Maribora. No, potem so dejansko prispeli, nas je ena druga enota teritorialne obrambe zamenjala. Mi smo prišli nazaj gor na tam, tisto našo bazo in takrat smo prvič po dveh dnevih sploh dobili nekaj za jes dejansko. Na mejnem prehodu Šentilj so po objavi letalskega preplaha ostale le enote slovenske policije in slovenske teritorialne obrambe. Prehod čez mejo je bil mogoč brez vsakršnih dokumentov, na avstrijski strani pa smo s pomočjo tujih novinarjev posneli pripravljenost avstrijske vojske. Ob 9. uri in 45 minut ter 3 minute kasneje pa so se Šentilju približala 3 avstrijska letala. Po koncu alarma se je večina civilnih oseb, ki so zapustili mejni prehod Šentilj, vrnila. Šentiljski policij Tisti pa niso zabeležili niti enega klasičnega begunskega pobega, kar kaže na visoko zavest slovenskega naroda. Naj povem, da so ta namen avstrijski organi v smeri proti Lipnici in Gornji Radgoni pripravili nekaj 10 000 begunskih ležišč. Po preplahu se je z levega brega, kjer je zdaj že zdesetkana enota Ceršaške karavle, predalo 10 pripadnikov jugoslovanske armade, ki jih nismo smeli posneti. Ob našem srečanju pa smo opazili, da so bili psihično čisto na psu. Mejnemu prehodu Šentilj še naprej grozi nevarnost z levega brega, kjer je približno 25 pripadnikov specialnih enot zvezne policije in 10 zveznih carinikov, ki bi prevzeli carinske posle ob morebitnem preobratu.
then could see that there was a truck blockade. And people had told me, yes, they're international trucks. And, you know, I was fascinated that I said, they're stopped. Are they stopped by the Austrian government right now? Are they stopped by the Slovene government? Because there had to be a lot of mixed feelings about exactly what was going to take place and what did independence mean. Pod nama je še vedno živ žal ljudi, ki naj jo vznemirjeno sprašujejo, če se že kaj dogaja. En tank prihaja, jim zavpije Diego. Prihajal je po pobočju na levi strani za potočkom in šumo. Počasi se je kotalil v izvidnico. En srčni utrip, tako preprosto in sočasno. Strel. Diego fotografira. Tank se strese, dim. In nič več. Samo tišina zaustavljenega stroja. Ko so bila na drugi strani vlaka, so prišli avioni. Nekaj tovornjakarjev je steklo na varno. Vsi so nekam tekli. Rafal je stekal po dvorišču mimo naju. Spet Rafal. Diego kriči, da krogle odbija na stran. Iz starega grundingovega radija kuče nekaj govori. Diego čaka in fotografira, potem se vrže za menoj noter. Eksplozije. Mečejo rakete. Ko je bilo konec, se je zdelo, da ni nikjer nikogar. Ni ječanja. Kaj z ljudmi pri tovornjakih? Mejni prehod Šentilj je bil leta 1991 največji mejni prehod na Slovenskem. Predstavljal je slovenska vrata v svet in ta so ostala odprta vseh 10 dni vojne. Zasluga za to pripada vsem vojakom TO in miličnikom, ki so mejni prehod branili in obranili. Pomemben delež pri tem pripada tudi specialnemu vodu 711. odreda TO, vodu prostovoljcev slovenske garde, Hervardom. O pomenu mejnega prehoda Šentilj je novinarka Majda Štruc napisala prispevek z naslovom V Šentilju niso sneli slovenske zastave. Objavljen v knjigi Začelo se je v Pekrah. Značilne so naslednje njene besede. V Šentilju še vedno vihra slovenska zastava. Samo zaradi te informacije, ki sem jo poslala v eter slovenskega radija, vselej, ko je radio Beograd poročal, da je padel tudi mejni prehod Šentilj, se mi je izplačalo 3 dni ždeti na tem mejnem prehodu, vse dotlej, ko sem lahko poročala, da je šesterica tankov, ki so se ustavili pri Štrihovcu, dobila oznake slovenske TO. Tudi dejstvo, da je Beograd kar 4-krat ponovil ta svoj dezinformacijski manever, priča, kako pomembna bi bila zasedba Šentilja za JLA. Na vprašanje, zakaj so se tanki 28. junija ustavili kakšen kilometer pred mednarodnim mejnim prehodom, potem, ko so že zaobšli blokado pri Štrihovcu in pred njimi ni bilo več fizičnih ovir, bodo verjetno odgovorili drugi. Toda, če bi pot nadaljevali, bi bil Šentilj zagotovo najbolj krvavo bojišče vse slovenske osamosvojitvene vojne. Res je poveljnik Mariborskega korpusa JLA, general Mičo Delič, od poveljujočega tankovske čete, podpolkovnika Vučkoviča, večkrat zahteval, da se za vsako ceno prebije do Šentilja. Morebitne žrtve pri tem naj ne bi bile pomembne. In res je v Beograd tudi poročal, da je mejni prehod Šentilj že v jugoslovanskih rokah, čeprav še zdaleč ni bilo tako. Kar nekaj časa je med Šentiljem in tanki stal le specialni vod 711. odreda TO, oziroma prostovoljcev slovenske garde, ki je takrat štel 24 pripadnikov. Najbrž so bile njihove sodobne maskirne uniforme in baretke krive za to, da tanki JLA, potem ko so že zaobšli blokado pri Štrihovcu in pred njimi ni bilo več fizičnih ovir, niso nadaljevali svoje poti in posledično Šentilj ni postal najbolj krvavo bojišče vse slovenske osamosvojitvene vojne. Za konec naj temu dodamo še besede stotnika Bojana Cerarja, poveljnika druge čete 711. odreda TO, ki je v svojem prispevku v knjigi Neuklonljivi Maribor zapisal. Če bi Šentilj padel, bi bil Maribor prvi Vukovar. Zahvaljujem se vsem pripadnikom specialnega voda 711. odreda teritorialne obrambe in pa seveda tudi vsem ostalim pripadnikom slovenske garde, ki ste med vojno delovali v mestu Maribor ali pa ste bili vpoklicani v druge enote teritorialne obrambe. Kot vaš takratni poveljnik vam izražam priznanje za vaš nesebični, odločni in učinkoviti prispevek k svobodi slovenskega naroda in samostojnosti naše skupne države Republike Slovenije. Bojevali ste se hrabro,
in dokazali, da je naš narod vreden spoštovanja in da je naš rod vedno zvest svojim obljubam. Bili ste pravi nasledniki slovenskih karantanskih hervardov. Ponosen sem, da sem se bojeval z vami z ramo ob rami in da sem lahko bil vaš poveljnik. Hvala vam. Ja, in bi rad še omenil to, ne, da takrat preden smo šli tudi skozi ta gost prečesati, poiskati eventualne ranjence oziroma če bi se kdo predal, je prišel k nam iz Karavle en Slovenec, ki je bil pasji vodič drugače, je bila njegova funkcija na Karavli in je takrat on k nam prišel z tem psom, ki sem jaz potem tudi uporabil v tej čistilni, ko smo šli prek gozda. In je on takrat lepo povedal vsem, kak je to potekalo, ne? Da je to sistematično potekalo, da so začeli Slovence in Hrvate umikati iz vseh položajev, funkcij, oziroma njega in še enega Hrvata so lepo tam kar v pritvor dali že, je bil že več kot teden dni prej že v pritvoru brez vsega, ne. Ni vedel zakaj, ni vedel nič, mislim, zakaj vedel je, zakaj približno, ne, se pravi zaradi politične nestabilnosti, ne. In je lepo rekel pač, da vse funkcije so začeli Srbi nositi na sebe, se pravi niso več nobenega drugega prav na nobeni funkciji imeli in da so vsi vedeli, da se gre za osamosvojitev Slovenije in Hrvaške, ne? Da gremo ven iz teh balkanskih mej, ne? Ki smo jih pač dobili, ne? Na kakaj način smo jih pač te dobili. In je lepo povedal, da so čisto vsa vojska je vedela, da proti komu oni nastopajo, zakaj se gre, ne? Ki so potem prišle vse razne izjave, informacije, intervjuji, da oni niso vedeli, da se proti Slovencom borijo oziroma proti Hrvatom, da se oni borijo, da oni sploh niso nič vedeli, da so jih samo ven iz kasarne poslali v vozila z orožjem, da oni sploh nič niso vedeli, ne? In tak, ne, mislim, to je bila čisto za lase privlečena izjave, ne, ki so jih pač politično nekdo zmotiviral, jim je pač mogoče so jim tak tudi naročili, da bojo mogli se tak braniti s takimi izjavami ali kakorkoli. Vsi so potem radi nasedali na te izjave. Ja, se pa Boga vojska ni vedla, zakaj se gre. Ne, se pa oni ja, nič niso bili krivi. Ja, glej, oni so dobro vedli, zakaj se gre, ker sem tudi jaz služil vojsko malo pred tem, dobrih pol leta pred tem sem še jaz služil vojsko in so tudi nas politično hteli motivirati, da ne bojo, da vojska JNA ne bo pustila razpada Jugoslavije, se pravi za odcepitev Slovenije in Hrvaške od ostanka Jugoslavije, da bo to vojska z vsemi sredstvi preprečila, da to tak ne gre, da to kao, ne, razni politiki, ki hočejo to narediti, zastopiš, da jim to ne bo uspelo, ker jim bo to vojska JNA preprečila z vsemi sredstvi. In to so le temu se je reklo politične nastave v JNA-ju, ne, se pravi, ki jih je vsaka kasarna bila deležna, ne, in so čisto vsaki sleherni vojak je vedno vedel, da se gre proti Slovencom in proti Hrvatom, proti naši odcepitvi, da se gre za njih zadržati v okviru naših meja, se pravi, jugoslovanskih meja, da bojo oni meje zaprli, da mi zdaj ne bomo mogli imeti stika z ostalim svetom, se pravi, da nas bojo s tem pokorili, ne. Čim nimaš ti stika z ostalim svetom, se pravi, da so oni začeli delati železno zaveso proti nam, ne. Se pravi, ta sovjetski nadzor so začeli oni uveljavljati, ne. Zapirati meje, ne. In potem to je, so izjave potem, da oni niso vedeli, zakaj se gre, ne. Da so oni samo tak bili pahnjeni sem, ne. In to so bile take čisto out, ne. To v tem ni nič resnice, ne. Ker vsak, kjer je bil takrat, kjer je sodeloval v osamosvojitvi Slovenije, ve, da ni bilo tak. Ne? Kjer pa niso sodelovali v osamosvojitvi Slovenije, ampak so se potem oglasili in so potem prišli ven, da so oni osamosvajali Slovenijo, no za tiste pa so to ja, zgodbe, pravljice, ne? Ki lahko oni zdaj grejo veselo spati oziroma klicati svoje
sorodnike dol v Beograd, e sad še sve to polako da nestane. Ne? Več ali manj skoro v tem smislu, ne? Ampak oni so tak. Ne? In vse na koncu vidimo, da so v končni fazi so pa res zdaj, dan danes 25 let potem so dejansko, bi jaz skoro rekel, da so zmagali. Ne? Da so bolj oni zmagali, kot pa mi. Ne? Ker vidimo zdaj, kdo nam vse vodi politiko, kdo nam črpa naše gospodarstvo, kdo nam kupuje še, kaj nam je ostalo. Ne? Se pravi, prevzemajo nas take in take firme, ki so prej lahko Slovenijo gledali samo daleč, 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 gor na vrh. Lepo oni mrtvo hladno lahko kupujejo vse naše firme, se pravi, da so v resnici oni naš gospodarski zmagovalec. Ne? Od, ne, se vemo, Agrokorov, pa razno raznih tih fruktalov, pa vse, kaj je bilo dobro, so lepo prodali tem, ki nam niso predtem bili niti malo dorasli. Ne. Ampak so se oni potem to tako lepo vse fino zmenili in se počutim poraženec. Po 25 letih sem poraženec. Ne. Pravi, da vsa ta zgodba okoli Šentila, pa Štrihovca, pa sem pa tja okoli teh tankov, pa razno raznih je bilo samo za brez veze. To je treba enkrat, mislim, da bojo mogoče bo kdaj kdo malo bolj to razjasnil, samo zgodovina vedno brišejo jo sproti. Ne? Ti kaj pač to manipulirajo, s tem jo pač sproti brišejo oziroma se stavljajo svojo zgodovino, ne? Ki je bolj na njih pisala. Ne? Kaj da ne vem. Mogoče pa še zgodba ni končana v samosvojitvi Slovenije, ne vem. Po moje še mora teči. Tudi ne je no slabo, no. Da še v resnici se mi res bomo osamosvojili kdaj, ne. Upam.